David, hvala za obisk. Hvala za povabilo. Ja, z veseljem. Jaz sem, bom kratko povedal, mislim, da sem šel enkrat v Mladinsko knjigo in sem videl eno knjigo slovenskega avtorja z naslovom Razvoj zavesti in mene, mislim, ne vem, koliko spremljaš to oddajo, mene to v bistvu je primarna v bistvu tematika, iz katere jaz mislim, da itak vse izhaja. Ne? To, da sem si rekel, takrat sem si nek tak zaznamek, da ne, moram Davida povabiti enkrat to oddajo ne? In zdaj sva tukaj in sem prav vesel. No? A bi lahko malo povedala o tej knjigi? Se pravi, zdaj le vem, da prihaja druga izdaja, tako da čestitke za uspešno prvo, ne? No, pa lahko malo poveš o svoji teoriji, pa zakaj si se odločil napisati, pa malo v drugi izdaji, no? Pa bova pa šla v te tematike, no, kaj naj jo oba zanimajo, ne? Imava skupna zanimanja, sem videl. Super. glavno tako je. Moja zgodba je nekako taka, ne? Jaz izhajam iz območja tam čisto blizu italijanske meje. Ne? In torej, zmeraj smo tam, recimo v 80-ih, ne? Ko sem bil jaz najstnik, gledali tja čez mejo in Italija je bila nekaj wow. Ne? In torej, takrat sem se začel spraševati, ne? Kako sem jaz pogojen s tem, da sem Jugoslovan ne? In potem seveda Slovenc. In začel sem primerjati torej Italijane in nas, no potem sem šel v vojsko, v JLA še takrat, in opazoval te različne jugoslovanske narode. Torej, zmeraj me je zanimalo opazovati obnašanje ljudi, kulturo in tako dalje. Ne? In torej, skozi sem nekako gradil to neko znanje, seveda tako čisto zasebno znanje, ne? Nič resnega. No, v nekem času sem pa postal novinar za Delovo sobotno prilogo in ena prvih člankov, ki sem jih napisal, je bil o italijanski nacionalni mentaliteti. No, nekaj časa pozneje sem napisal še enega o nemški in potem sem pa postal turistični vodnik in delal skos v mednarodnem okolju. Torej, delal sem skos za angleško govoreče ljudi, ne? Njih sem vozil po Evropi, no, pol pa tudi sicer angleže po Indiji, Kitajski in tako dalje. Torej, skos sem bil v tem mednarodnem okolju in meni se neprestano, kot bi rekel, vrti neko kolesce, skos opazujem ljudi, kako se obnašajo, ali bi se naši ljudje, naši Slovenci recimo obnašali v takem položaju, tako kot se recimo nek Indic ali pa Angleš ali Američan. Skos razmišljam o teh stvareh in tako se je očitno v meni nabirala ena ogromna količina nekih izkušenj, informacij, potem sem bral seveda te stvari. In nekoč, ko sem šel na Irsko in v Anglijo s Slovenci, se mi je pa zgodil nek mal poseben dogodek, ki se ga imenuje nekako uvid. In to je bilo ravno tam nekje blizu Stonehenge-a. Peljali smo se po avtocesti in jaz sem pač tam sedel lepo, precej ljudi je spalo, zato nisem neč govoril. In v meni se je zgodilo kot nek uvid. To je v bistvu nekdo mi je razložil, ne, da se v možganih, kot da bi se povezale neke nevronske strukture, ne, in nenadoma se mi zdelo, da razumem človeški razvoj. No, na osnovi tega znanja sem napisal pač še en članek za Delovo sobotno prilogo. Ne, pač meni je bilo to nekako dostopno, da tam objavljam in tega članka mi niso objavili. Aha. Kako je bilo naslov članka? Zdaj se ne spomnim, ampak šlo je za to, ne, torej, da že s tistim znanjem, torej, recimo neznanstvenim, sem želel opisati to, da se dogaja neka evolucija, človeška evolucija, ne? Recimo evolucija zavesti. Članek ni bil objavljen in to mi je dalo misliti, zakaj je tako in na kar sem se odločil, da bom šel delati doktorat iz sociologije in nekako pri tem študiju sem recimo temu iskren in raziskujem torej točno to, kar me zanima. In pri študiju sem ugotovil, da nekako zanimivega znanja obstaja ogromno. Zdaj stvar je o temu, ne, da je to znanje nekako razpršeno in da po nekih člankih, nekih knjigah in tako dalje, in nikjer ni povezano. Ta moj uvid mi je pa omogočal, da sem
to znanje nekako povezal in sicer bi lahko rekli v neko metateorijo, ne? Ker povezujem razvojno-psihološko znanje, sociološko, kulturološko in tako dalje. Ne? Mogoče bi to omenil, pri tem je pomembna še ena teorija, ki se imenuje samodeterminacijska teorija. Tako torej bi lahko rekel, ne, da glede na to, kako sedaj razumem stvari, da obstaja pravzaprav nek model razvoja in ta model upravlja recimo proces, ta proces se odvija po nekem protokolu. Torej, v razvoju smo vsi, moramo iti po nekem enakem protokolu. Gre za spoznavni proces, ne? Vsi moramo spoznati nekatere stvari in ko tisto spoznamo, potem gremo na naslednjo stopnjo. Ne? Včasih, mislim, te stvari so večini ljudi tako nekako nepoznane, da ponavadi razlagam ljudem tako, ne? Rečem, recimo neka vzgojiteljica ali učiteljica nekako ve in bi znala opisati, če se je sposoben otrok pri 2 letih, pri 4 letih, pri, ne vem, 8, 12 in tako dalje. V bistvu se pa razvijemo tudi odrasli in sedaj je zelo natančno opisano, so opisane stopnje razvoja odraslega človeka. Ne? Potem je še tako, da razvoj posameznika in družbe, ta dva razvoja sta analogna, torej potekata torej po istem po isti poti, po istem protokolu recimo, ne? Tako tudi družbe morajo priti do določenega spoznanja, da gredo potem lahko naprej. Ok, ja, kar izvoli. Jaz upam, da ti človek, ki bo prebral mojo knjigo, bo nekako uspel videti ta nek razvoj, recimo skor bi lahko tako rekli, ne, z neke božje perspektive, z neke visoke perspektive in to znanje lahko človeku koristi v njegovem osebnem življenju. Ne. Seveda je pa zanimivo poznati tudi razvoj družb. Ne. No, in zdaj pa še ena stvar. Torej, čez kak mesec, 2, 3, ne, ne vem točno, bo išla tudi moja angleška knjiga, v angleščini torej, in naslov te knjige bo v bistvu pa New World Philosophy, torej nova svetovna filozofija. Gre namreč za to, ne, da nekje sem enkrat v enem članku prebral, zanimivo bil članek o tem, kaj človeštvo, katere produkte sploh rabimo. Ne? Vse v bistvu večino stvari nekako imamo, ne, ne vem, pomivalne stroje, likalnike, vse računalnike imamo. Kaj sploh še rabimo? In ena od stvari, ki bi jo rabili, je avtor tega članka omenil, je neka svetovna filozofija. V bistvu nekaj, kar nam da vedeti, kje smo v razvoju kot posamezniki in kot družbe in kam gremo, kaj je boljši, ne, in kaj je slabši, da torej nekako, da bi vsak posameznik vedel, zakaj gre. In na ta način, ne, lahko... Sprav, kot nek skupni cilj celotne civilizacije, ki živi na zemlji. Zdaj, ali pa človeštva. Ja, glede na to, ne, da, kot sem rekel, razvoj poteka po nekako istem protokolu z vsakega, lahko rečemo, torej nimamo mogoče ravno skupnega cilja, ne, ampak imamo pa skupno smer. Ne. In ta smer je? Ta smer je v bistvu, lahko bi tukaj pa zdaj povedal recimo formulo, ki sem jo nekako razvil. Okay. Svoboda krat moč, plus odgovornost krat ljubezen je človeški razvoj. Ok. Svoboda, drugi je bil... Krat moč. Moč. Ja. A lahko to, kaj misliš kot moč? Ja, evo, to je zdaj malce delikatna stvar. Ne? Okay. Namreč, evo, tukaj se že pojavi težava v temu, ne? Da recimo dosti politikov, ne? Predvsem ti, kaki recimo Trumpi, Putini in tako dalje, ne? Govorijo o močnih voditeljih. Pa se čisto motijo. Oni niso močni voditelji. Oni so nasilni voditelji. Gre za vprašanje torej sile proti moči. Ne? In to je zelo pomembno vprašanje. Torej v knjigi sem tudi povzel Power Davida, versus Force.
Ja, Power versus Force. Ja, poznam. Ti je poznalo to? Ja, ja. No, to mi, naša mala grupica prijateljev, take knjige prebiramo, pa se pol pogovarjamo o njih, ne, pa Spiral Dynamics recimo, ne. O tem bi vse bova želel še, s tabo ja, govoriti. No. Power versus Force, ok, ja. Razlika. Torej, moč je izjemno pomembna, ne, in moč je dejansko nekaj drugega kot sila. Torej, z močjo, recimo, delujemo tako, sodelovalno. Uh-huh. Moč je nekako statična in ne rabi energije. Je v, uh-huh. Recimo, v službi dobrega, imenitnega uh-huh. je, in tako dalje. Ne? Medtem, ko sila se vedno nekam pomika, rabi energijo, jo treba skos polniti z energijo in povzroča silo seveda drugim. Tako, ne? Ja. In za civilizacijo to ni dobro. Zdaj pa, dobro, zdaj sva tukaj zelo na hitro to omenila. Ne? Torej, v knjigi sem kar precej na dolgo povzel to, ne? Da ljudje bodo lahko zelo dobro razumeli, kaj je moč, kaj je sila in da jih ne bodo zavedli, recimo, kakšni politiki. Ne? Recimo, jaz bi rekel tako, ne? Neka von der Leinova ne? Je fizično šipka, ne? Ampak je močna. Nek Trump je fizično močan in recimo ima lahko predstavlja neko silo tudi kot politik, ne, ker uveljavlja svojo voljo preko volje drugih in tako dalje. In je v bistvu pa šibek. Ne. Ker potrebuje, mora skozi uporabljati to silo za dosego svojih ciljev. Tako, ne. To je njegov tako, način, tako. Kako deluje. Ne. Sej, meni je to zdaj jasno, v bistvu ta razlika, ki je tudi v posameznikom življenju izredno pomembna, predvsem zaradi porabe energije, bi jaz rekel. Ne? Ker ena sila privlači nase, ne? Pa v bistvu ti energijo šparaš oziroma jo prihraniš v bistvu porabek. Ne? Na druge moraš pa skozi dodajati, ne? Tako, kaj sva rekla. Ne? In se človek s časoma na nek način, bi rekel, izčrpa psihološko. Ne? Ja. Ma zdaj, torej, v tej debati bo vrtno še kar dosti omenjala tole moč, ne? Ker moč je v bistvu tudi, moč je enako krepost v bistvu, ne? Krepost je naš tak slovenski izraz, ne? In pozitivni psihologi so opisali 24 kreposti in recimo človek, ki ima moč v sebi, ki je kreposten, je sposoben, in to je zelo pomemben element sedaj, ne, iti preko sebe, da naredi nekaj dobrega. Ne. Medtem, ko šibek človek ne more tega in torej ne izvaja kreposti. Kreposti so pa same pozitivne lastnosti človeka. 24, kot sem rekel, ne vem, recimo kot skromnost, hvaležnost, pogum, radovednost in tako dalje. Ne. In torej, za vsako od teh stvari je treba iti malo preko sebe. Ne? In to je ta eudaimonski princip, ne? Napram hedonskemu, ne? Kjer se nekako predajaš, ne? Se prepušča s tem, pa naj bo. Ne? Mislim, ali pa greš, vzameš lažjo pot, ne? In nekako narediš nekaj, kar mogoče drugim ni všeč. Ne? Tudi, čeprav, ok, zdaj ljudje s hedonijo pomislijo najprej na ne vem, kak razvrate in tako dalje. Ampak v bistvu je hedonski princip vse to, ko delujemo nekako, tako da se prepustimo, ne? Da ne naredimo nekaj presežnega. Ne? Mogoče se prepustimo tem osnovnim živalskim nagonom. Ne? Bolj tako, ja. Človečnost, ne? Ta v bistvu morala, pa to, da v bistvu človek je največji človek takrat, ki spusti sebe, tako kot sva rekla, ne? Spusti človeka v sebi, za druge, ne? Ta Jezusova zgodba in podobno. Ne? Tisto je pa predajanje nekim dopaminskim, mogoče, stimulansom, ne? Ki... Ma, veš, kako je? Če se ne bi strenil, lahko kar... Ja, povej. Lahko kar poveš. Ma, gre nekako za lažjo pot vedno, ne? Zdaj tudi... izraz, da se prepuščamo, je v bistvu pomeni še nekaj drugega, ne, da delujemo pač recimo, da se prepustimo nečemu, ne vem, lepemu, dobremu, tako, ne, to je tudi nekaj, da smo bolj svobodni, to je tudi pozitivno. Zdaj tukaj pri hedonskem principu pa prepuščanje pomeni nekaj, torej lažja pot, ki neko šipka, ki jo izberamo zaradi lastne šipkosti, tako, evo, to je neka definicija. No, sej tisto je, jaz
ne vem, grem v trgovino in me recimo čokolada ali pa neke sladkarije privlačijo, ne, in jaz se lahko takrat zadržim, ne, pa rečem, to ni dobro zame na dolgi rok, pa zadržim ta tako, nagon, tako. Lahko pa se prepustim temu nagonu, v bistvu obupam že zelo hitro. Ne. In to je izraz neke šibkosti, ki ti na konc koncu, na dolgi časovni premici, otežuje življenje. Ne. Tako. Se pravi, jaz vedno rečem, ta lažje odločitve, a ne vodijo v teže življenje. Ne. Težke odločitve pa v lahko življenje. Ne. In če se tega človek zaveda, pa res razume, ponotranje razume, neha pol to delati. Ne. Neha izbirati lahke odločitve konstantno. Ne. Samo veš kako, jaz sem nekako, torej celotno to teorijo zastavil na predpostavki, ne, da ljudje se ne moremo neprestano nekaj zadrževati, nekaj se obladovati in tako naprej. Da torej, vprašanje je, kako bi mi delovali dobro, pravilno in odgovorno, nekako spontano, brez porabe energije. Ne? In zdaj pa prideva pravzaprav do neke velike zgodbe, če želiš ti jo povem. Z veseljem. Dobro. Ta zgodba je resnično velika. Ne? Glej, nekje 6000 let nazaj, ne? Torej 4000 let pred našim štetjem, se je po Steve Taylorju, torej profesorju psihologije iz Lica, zgodilo nekaj v človeški zgodovini, kar je naredilo nas človeštvo, in to bo mogoče malce težko razumeti, v bistvu noro. Ljudje smo na nek način nori. Namreč, takrat so tisti ljudje, ki so živeli še do takrat kot v nekih plemenih, ne, so začeli vzpostavljati urbane kulture in v družbi hierarhične strukture. Znotraj hierarhije se je večina ljudi znašla na napačnem koncu, torej dominirana od nekoga. Še posebej pa so bile dominirane torej ženske, in otroci. In torej začel se je patriarhat. Začelo se je tudi nekako slabo obravnavati otroke. Zdaj samo kot zanimivost. Nedolgo nazaj sem prebral članek, v katerem je bilo omenjeno, da recimo, če greš ti tja v Amazonijo med te plemenske ljudi, ne, da njihovi otroci ne jočejo. V bistvu, ker jim ni treba jokat. Ne. In torej, to, da otroci jočejo v raznih situacijah, seveda jočejo, ko padejo, ko se kaj poškodujejo, ne? Vsi otroci to, ne? Ampak drugače pa tam ne. Ne? Torej, to, da otroci precej jočejo, to je nekaj odraz nečesa v bistvu nezdravega v družbi. Ne? No, ampak, da se vrneva. Ne? Torej, pred 6000 leti so se vzpostavljali te strukture, zaradi katerih se je vzpostavil, torej, kot prvo, patriarhat, zatiranje otrok, vojne, recimo take večje vojne in to, sram pred telesom in sram pred spolnostjo. Ljudje, neke manjše skupine ljudi so začele obladovati druge ljudi in pridobivati recimo izjemna bogatstva čezmirna, ne, in se ne znajo, se še dan današnje, ne znajo ustaviti, ne, pri tem. V bistvu se je začela civilizacija, v kateri osnovne človekove potrebe niso zadovoljene. Torej, z našo civilizacijo je nekaj v samem temelju narobe. In mi se neprestano sprašujemo, zakaj imamo, ne vem, psihologe, psihiatre in gor in dol in nekako ne vemo, kaj bi to bilo, ampak in tukaj prideva zdaj do samodeterminacijske teorije, ne, namreč, ta teorija je nekje sredi 80-ih, torej začetniki te teorije so ugotovili, da imamo ljudje torej osnovne potrebe, ki jih moramo imeti zadovoljene. In če jih nimamo, smo zafrustrirani in naš fokus se od recimo bolj pomembnih stvari v življenju usmeri na zadovoljene teh potreb, ki jih
recimo, nimamo zadovoljenih. Ampak zdaj tako, zdaj vzamemo, recimo, ljudje imamo telo in naše telesne potrebe, oziroma fiziološke potrebe, so potreba po zraku, po vodi, po hrani in po spanju. Torej, to so osnovne potrebe, ne? Spodna plast, to moramo imeti zadovoljeno, maslove, in če ne, piramide. Ja, ja, in če ne, smo v velikih težavah. Mm. In mi naredimo vse, da to zadovoljimo, ne? Te osnovne potrebe. Zdaj, zanimivo to, da imamo tudi psihološke potrebe. In tukaj je tista, mislim, to je v bistvu neverjetno spoznanje. In te osnovne tri psihološke potrebe so potreba po odnosih, to je precej jasno razumljivo, ne? Zdaj ti odnosi morajo biti kvalitetni, ljubeči in celo pomembneje je, da za nekoga skrbimo, kot da nekdo skrbi za nas. Ne? In čim bolj enakopravni morajo biti. Ne? Evo, že zaradi te dominacije in hierarhije naši odnosi niso bili enakopravni. Mm-hmm. Ne? Toliko tisočleti in še dan današnji niso v bistvu. Ne? Še vedno komuniciramo precej nasilno eden do drugega. Izvajamo, recimo, v glavnem dan današnji, recimo v eni Sloveniji, niti ni več dosti nekega fizičnega nasilja, ne? Ampak je pa psihološko nasilje. Ma smem vprašati nekaj? Ja. V tvoji teoriji, čeprav slišim, hierarhije niso nekaj naravnega. Naravnega mogoče je treba definirati, kaj pomeni naravno. Ne? Recimo greva pred teh 6000 let nazaj, greva 100.000 let nazaj. Sej so v živalskem svetu tudi hierarhije. Ja, veš kako je? V bistvu, glej, tudi v sodobnih podjetjih, recimo najbolj naprednih podjetjih, še zmeraj je nekdo direktor, nekdo ne vem, je pod njim in tako naprej, gre za to, kako ti ljudje komunicirajo med sabo. Ne? In kakšne, kako si izkazujejo neko spoštovanje. Ne? Recimo nek vrhunec te hierarhičnega in recimo temu sprevrženega komuniciranja je bil nek, recimo vzamo en primer, Ludvik 14, ne? Dvor Ludvika 14, on je celo rekel, jaz sem država, ne? In ljudje so mu, ne vem, so se mogli tam klanjati in tako dalje in mislim, to je naravnost smešno in nesprejemljivo. Zdaj, v sodobnem svetu, recimo tudi zelo napredna podjetja, kot smo rekli, ali pa ne vem, karkoli, kakšne inštitucije in tako dalje, posod je neka hierarhija, je neka organizacijska struktura, ne? Ampak ti ljudje se v bistvu že vedno bolj naslavljajo že na ti, ne? In poimensko. Ne? Moče povem to, ne? Jaz še vedno sem pa tja delam kot turistični vodnik in v našem podjetju, delam torej za ameriško podjetje, imamo ukazano, da moramo goste, in to so ljudje stari 70-80 let tudi, ne? Jaz moram reči, hej, Joan, ali pa Jane, ali Caroline, ali pa John, ali karkoli, ne pa Mr. Smith, Mrs. Aha, po imenu jih moram. Po imenu jih moram. Pa, da ste bolj domači, osebni. Torej, v Ameriki je to že zelo, torej, lahko bi rekli, da so nekako zelo postali horizontalna, enakopravna družba, ne? Res? Ja, ja. Amerika kot taka. Ja. Aha. Kot sem rekel, prej sem delal pri Angležih in da povem to, no, jaz imam s tem težave. Aha. Jaz ti skreno povem, jaz ti še zmeraj imenujem Mr. Smith, hey, Mr. Smith, hey, Mrs. Smith, ne? Ampak recimo, če zdaj pogledava Ameriko kot eno najbolj uspešnih imperijev v zgodovini človeštva, največ BDP-ja se proizvede, zelo produktivna država, ne? Vsem imamo razlike med sloji, a ne, ja, zaradi te, zaradi te težke individualnosti, a ne, ki oni pač kot nek eksperiment furajo, bi jaz rekel, se pravi, mora si, odgovoren si popolnoma sam zase, tudi zdravstveno, socialno, država mora biti čim manjša in podobno, ne? To ni horizontalna struktura, ne? Tam je v bistvu, vem, kaj sem bil recimo v San Francisco, ne? Imaš startup, vhod, pred odhodom v ta startup, ki je prejšen teden fundinga dobil, ne vem, 50 milijonov, so šotori za brezdomci. Ne? In v bistvu ti preden greš v pisarno, prestopiš te ljudi in greš noter delati milijonski biznis. Ne? In to je nekaj normalnega, ki se je
žovno na, na zahodni obali naredili. Ne? Tako da, a bi lahko to malo... Če dovoliš, bi vseeno dokončal še te, te potrebe, pol pa greva na to, prav? Ok. Okay. No, ker je to važno s temi potrebami, ne? Mm-hmm. No, naslednja potreba je potreba po avtonomiji. Mm-hmm. Lej, to je zelo bistveno, ne? Vsak organizem na tem svetu more upravljati sam sabo, ne? More poznati vzročno posledično povezavo, ne? Torej, jaz nekaj naredim in nekaj se zgodi, ne? Torej, in pri tem ne sme nobeden nasilno nam vplivati. Uh-huh. Lahko vpliva z principom moči, torej se nekaj zmenva in tako naprej, ne? In skupaj ustvarjava, nekaj narediva, karkoli. Ampak ne sme pa biti dominiran. Ne? Uh-huh. Torej, avtonomija je zelo pomembna. In kot tretja je pa kompetenca. Torej, vsak človek more dejansko čutiti, da njegovo delovanje prinaša rezultate. In ljudje uživamo v delovanju. In uživamo, ljudje smo skoraj odvisni, bi rekel, ne, malce, mm-hmm. od doživljenja malih, drobnih in pa tudi velikih zmag nad težavami oziroma izzivi. Rezultati akcije. Tako, ljudje, ki ne delajo iz takega ali drugačnega razloga, imajo torej nezadovoljeno to potrebo, ki je osnovna psihološka potreba, in so v težavah. Hmm. In težave so lahko precej hude. Ampak zdaj bom povedal pa še nekaj. Torej, jaz sem bil leta 19 na znanstveni konferenci, ne, torej te samodeterminacijske teorije, in na tej konferenci je mlad španski znanstvenik predstavil predlog, da obstaja še četrta osnovna psihološka potreba in to je po novostih. Hmm. Zdaj, preden se to dokaže, da je nekaj res potreba vsemi pogoji, ki so zato potrebne in to, ki jih mora zadovoljiti, preteče kar nekaj časa. Jaz pa predlagam eno drugo stvar, ker je človek v bistvu sistem, torej treh osnovnih podsistemov, telesnega, psihološkega in duhovnega, kar mogoče eni malo težje sprejemajo, da v bistvu obstajajo tudi osnovne duhovne potrebe. Uh-huh. In potreba po novostih je v bistvu potreba po resnici. Mi, torej vsak organizem, vsak človek mora poznati svoje okolje. In v spoznavanju tega okolja, ne, da, torej lažje in bolj, da ima večjo vrednost, da bo preživel, ne, mora čim bolj poznati razmere, torej mora poznati resnico in mora odkrivati novosti. Vsaki dan se mu mora nekaj novega zgoditi, mora nekam iti, nekaj doživeti, nekaj zvedeti in na ta način svoje okolje vedno boljši spoznava in ima vedno večjo verjetnost preživetja. Mm-hmm. So pa še tri druge osnovne duhovne potrebe in sicer po lepoti. Mm-hmm. Namreč lepota predstavlja nek red, predstavlja recimo, to pomeni, da bo naše okolje, recimo že hrana, ne vem, če je lepa, pomeni, da je tudi zdrava. Ne? Na okolje, če je lepo, pomeni, da bo ne vem, lažje in boljši preživeti v njem. Naš partner, če je lep, pomeni, da bomo imeli lepše potomce, bolj zdrave potomce in tako dalje. Torej, to je zelo bistvena potreba in pred kratkim sem tudi prebral v enem članku, da so 45 tisoč ljudem dali neko aplikacijo, ki jih je nekako občasno skozi dan nekako opominjala, da so v tistem trenutku povedali, kaj počnejo, kako se počutijo, par takih stvari. Ne? Uh-huh. In kaj so ugotovili? Da so ljudje najbolj srečni, tudi to so mogli pač povedati, ne, koliko so srečni, najbolj so srečni ljudje, oziroma smo, ne, takrat, ko počnemo stvari povezane s spolnostjo. Uh-huh. In takoj druga stvar je pa, ko smo, ko smo v nekem lepem okolju, uh-huh. recimo v lepem delu mesta, v naravi, v galeriji mogoče ali pa na neki predstavi. Uh-huh. Torej, lepota je bila druga najbolj pomembna stvar v življenju ljudi.
In tako se pokaže, recimo, kako je zelo pomembno, da ustvarjamo lepa, ne vem, mesta, kraje, hiše, stanovanje in tako naprej. Ne? Mm-hmm. Torej, lepota. Tretja osnovna duhovna potreba je potreba po pravici, po pravičnosti. Mm-hmm. Torej, ker če nekaj ni če zaznavamo nekje krivico, mm-hmm. ali če se krivica dogaja nam, je v bistvu to nasilje in to naš obstoj je mogoče ogrožen. Ne? Torej, to, da živimo v okolju pravičnosti, je izjemnega pomena. Oziroma, da zaznavamo okolje kot pravično. Tako, ne? Tako. Ker lahko je pravično, ampak mi tega ne zaznavamo. Ne? Ja, dobro, in tukaj prejma do zaznave vseh teh stvari. Tako. Zaznava lepote. Lahko je stvar lepa, pa je ti ne zaznavaš. Ne? In dobro, pol so tukaj še subjektivne presoje. Ne? Sej, to je vse. Ja, no. A ni? Ker tukaj malo mešava objektivnost, nekaj je lepo, ne, in subjektivnost. Ja. Ne. Jaz pa pravim, da je to nemogoče delati, ker je vse subjektivno. No, ok, seveda, estetiko recimo in lepoto zaznavamo subjektivno, ne? Uh-huh. Obstajajo pa neka objektivna pravila, kaj je lepo. In se pravi, skupek subjektivnosti rečemo, pol, to je objektivno. Ne? Se pravi, vprašamo veliko število ljudi, več ljudi se strinja, da je nekaj lepo in pa rečemo, to je objektivno lepo. Ne? Ne, recimo, hočem reči to, ne, veš, ne vem, objektivna pravila, ne vem, te proporcije in te stvari, ne, uh-huh. Ne vem, recimo to, ko so Grki pogruntali, da steber mora biti narejen v razmerju 8:1, ne, uh-huh. take stvari, ne, uh-huh. torej neka skladnost, bi rekel, ne. Ja, ja, sem, jaz bi vse rekel, da izhaja iz človeka, ne. Pol pa vsak zaznava seveda to stvari subjektivno, ne. Ja. Dobro, pa da greva dalje, ne, ker mava, mislim, da kar dosti tem še in da bova vse jaz, obdelila. Jaz bom mogel včasih, kje vprašam, ker me zanima, ne? Ja, prav. Sej bova mava čas, no, pa bom probil čim manj skakati v besedo, no? Se bom probil zadržati. To sem hodil reči, torej še četrta uh-huh. in je pa po kvaliteti. Uh-huh. Torej, vse v našem življenju in torej nekako mi stremimo k temu, da je vse v našem življenju čim bolj kvalitetno. Ne? Uh-huh. Pri tem ne mislim zdaj nekako, kar bi človek najprej pomislil na recimo avtomobil boljše znamka ali kaj tazga, ampak gre za odnose, ne vem, pa tudi to, kaj jemo, kako se naspimo, čisto vse, ne vem, kakvi so servisi, kakšni so javni servisi, ne? Torej, dejansko se ugotavlja, ne, vse te velike svetovne raziskave ugotavljajo, da kjer imajo ljudje možnost javnih servisov, recimo, ker te bolj nekako merijo, ne? Kvalitetnih javnih servisov so tudi bolj zadovoljni življenjem. Ne? Mm. Torej, tako, torej, to je ta skupek osnovnih potreb, ki morajo biti zadovoljene. In to zato, ne, ker potem, ko jih imamo zadovoljene, se mi lahko osredotočamo na recimo temu pomembnejše stvari. Ne? In ne torej več na osnovno neko preživetje, na neke zagotavljanje torej teh potreb, ampak gremo na više stvari. Zdaj še to. Ko imamo osnovne potrebe zadovoljene, smo nekako pomirjeni in imamo energijo, smo vitalni. To je bistveno. Ne? Ker ko imamo energijo, pomeni, da imamo potem tudi moč, da izvajamo torej, recimo, vrline in kreposti, da smo ustrajni da, in tako naprej, da smo sposobni učinkovitega delovanja. To je bistveno. In ljudje, ki nimajo, in to je v bistvu večina ljudi, večino tisočletja, ne? Večina ljudi ni imela zadovoljenih osnovnih potreb, in zato so se dogajale, ne vem, precej krute stvari, življenje je bilo težko, kruto, kratko, dogajalo se veliko nasilja, malo ljudi se je samorealiziralo, skratka, to
recimo ta Steve Taylor, ne, reče, da zadnjih 6000 let je bila neka, je vladala neka svizofrena nočna mora. Ne. Ljudje smo torej ogromno ustvarili, ne, ne vem, najbolj veličastne stavbe nekako so, mislim, zelo veličastne stavbe so nastale v tem obdobju, veličastne stvari, ne? Izjemno bogatstvo, kulturno, takšno in drugačno, ampak pomislimo samo, koliko ljudi je umrlo, koliko ljudi je trpelo, koliko ljudi je imelo slabo življenje in tako dalje. Ne? Torej, zdaj pa imamo počasi dovolj znanja, ne? In to, hočem reči, tudi v moji knjigi je torej dovolj znanja, da začnemo vzpostavljati dobro življenje, kar oziroma ga omogočamo kar čim več ljudem na tem svetu. Ne? In to bi bilo dobro za celotno človeštvo, tako. Zaradi tega, ker zadnjih 6000 let je zaradi tega, ker je večina ljudi imela nezadovoljene osnovne potrebe, v bistvu več trpljenja se je povzročalo, kot bi bilo, če bi bile. Na nek način nepotrebnega. Okay. Ne? Zdaj pa, kaj pa, če mi dva greva teh 6000 let nazaj, vse to urediva na ravni celotne družbe, pol manj ljudi tekom 6000 let umre, trpi, vse podobno. In da se tukaj spet pogovarjava, ti bi lahko imel enak argument, da zadnjih 6000 let nismo dobro živeli, ne? Aha. Zdaj, a veš, midva nimava teh 6000 let za primerjati z nekimi drugimi 6000 leti, ne? Ja, ne moramo razumeti, ne moramo si predstavljati, kaj bi lahko bilo. Ne morava, ne morava. Ja, lahko bi bilo mnogo slabše. Ja, tudi to, ja, seveda. Ne? In zdaj, iz kjere pozicije zdaj midva gledava na to, da rečeva, 6000 let je bilo slabo, ne? Jaz še tako pogledam, zadnjih 6000 let je bilo absolutno slabo za večino ljudi, ne? Zdaj zadnjih 200, ne, se pa to drastično izboljšuje, ne? Kot da je nek preskok bil s to renesanso, znanstveno revolucijo, tudi kapitalizmom konc koncev, ne? Da v bistvu vedno manj ljudi umre nasilnih smrti, vedno manj je revščine, vedno manj je lakote, vedno manj je bolezni, vedno manj je vojn, ne? Točno to. To je ljudem čudno slišati, ne, kar zdaj govorim, ampak to so fakti. Ne. Ja. In zdaj, kaj predlagaš v bistvu, da bi se mogel zdaj zgoditi, da bi bilo naslednjih 6000 let, pa kakšnih bi bilo teh 6000 let naslednjih? Ne? No, lej, zdaj ena taka bistvena stvar. Ne. Mogoče bi začel mojo pripoved tukaj. Ne. Mi smo zdaj na točki, človeštvo na točki, če si samo pogledaš tisti graf rasti svetovnega prebivalstva, ne? Recimo, da vzamemo ta graf zadnjih 10000 let, ne? Ta graf je dolgo, dolgo časa skor popolnoma raven, potem pa zadnjih nekaj desetletij izjemno poskoče. Ne? Še leta 1950 nas je bilo, ne vem, 2,5 milijarde, ne? Ne vem, 100 let prej nas je bilo samo 1 milijarda. Gre za to, da sedaj, ko nas bo kmalo, že 8 milijard in potem niti ne, dokaj kmalo 9 in 10 milijard, mi ljudje ne moramo več biti isti, kot smo bili vso preostalo zgodovino. Dejansko se moramo prav hitro spremeniti. Torej, človek, mislim, ko nas je 8 milijard na svetu, ko so vsi sistemi medsebojno povezani, v bistvu nekako krhki, ko živimo nekako na polno, polno koristimo resurse zemeljske in tako naprej, mi se moramo spremeniti. In zdaj v bistvu to na nek način, da povem, ne pomeni slabšega življenja, ampak boljše. No zdaj pa, ko se rekel 200 let, v bistvu tako, ne, leta 2014 je išla ena zelo pomembna knjiga Kristina Velcla, ki predstavlja vse nekako znanje, ki so ga spoznali, oziroma mislim, ki je nastalo na osnovi svetovne raziskave vrednot. Torej, od leta 1981 naprej ljudje spremljamo naš človeški razvoj. Vsak, ne vem, recimo poslušalci oziroma gledalci si lahko to pogledajo sami na spletni strani worldvaluesurvey.org. In tam bodo videli en zanimiv graf, ki predstavlja
posamezne države, ne, in torej družbe, mislim, da pokriva celo 95% svetovnega prebivalstva, že pokrivajo. In zdaj stvar je taka, ne, torej ta Christian Welzel v tej knjigi Freedom Rising opisuje torej vzpon človeka. In tako bi lahko rekli, sicer je malce, obstajajo neke take debate in je malce negotovo, kdaj v bistvu se je začel, kdaj so prvi ljudje potrkali od spodaj gor, ne, in začeli zahtevati svobodo. Če bi mogli postaviti ten točno določen datum, bi lahko rekli, da je bil to 31.10.1517. Takrat je Martin Luther obesil tistih 95 tes na vrata te Wittenberške cerkve in takrat se je začel torej, protestantizem. Ljudje so v bistvu na nek način zahtevali svobodo. Ne? Svobodo takrat od cerkve. Ne? Ampak pole se je to razširilo in zdaj, ok, mislim, da nimava časa debatirati o protestantizmu, o njegovem vplivu, o razvoju kapitalizma in tako dalje. Dejstvo pa je, da so oni nekako prvi in ves ostali svet počasi jim sledi. In ugotavlja se, da se torej, kot prvo, z osvobajanjem se sprošča človeški potencial. Ne? Bolj, ko smo svobodni, um se nam odpira. In torej smo, to pomeni velike spremembe. No, ampak zdaj pogledamo najprej torej, malo skozi čas. Še posebej pa se človeštvo spreminja zadnjih 50 let. Torej, od tiste revolucije leta 1968, tista revolucija je bila precej pomembna. Ne? Mogoče bolj, kot si večina ljudi predstavlja. Takrat naprej se človeštvo še posebej osvobaja, še posebej dinamično. In to pomeni, to v končni fazi prinese tudi človeški razvoj. Zdaj, kot vemo, so zadnja leta malce problematična, ne? Še posebej po krizi leta 2008 in tej migrantskih krizi leta 15. Potem je prišel Trump, ki je stvari porinil tudi malce nazaj in tako naprej. Ampak na dolgi rok se ljudje osvobajamo. Ne? Torej, in vedno več držav je demokratičnih. In tudi lahko bi rekli, da se enakopravnost med ljudmi, torej emancipacija žensk in tako naprej in nekih manjšin in tako naprej, se, vse to se izboljšuje. Zdaj zanimivo pa to, da ko ljudje dalj časa živimo v svobodi, svoboda je v bistvu povezana tudi z individualizmom. To je neizbežno, vsaj na začetku. Ker to je zanimivo. Po daljšem času življenja v svobodi se zgodijo neverjetne stvari. In sicer, nenadoma, skor, jaz imam v moji knjigi tudi tri grafe, ne? Torej na teh grafih je videti, da, in te grafe sem povzel, ne moram povedati po tej knjigi Freedom Rising, torej, eksponencialno se po daljšem času življenja v svobodi poveča zaupanje med ljudmi, humanistična orientiranost in nesebičnost. Torej, v bistvu ljudje postanemo zelo dobri, boljši ljudje. To bi lahko povezali potem tudi z na kulturni ravni pride do niti ne več do ponovnega kolektivizma, namreč spiralna dinamika, to je eno znanje o družbenem razvoju, ne, nas učine, da torej, družbe neprestano prehajajo od individualizma k kolektivizmu in nazaj. Ne. Zdaj pa tako, zgleda, da naslednji kolektivizem bo še zmeraj v bistvu individualizem, ampak z ženskim karakterjem. To pa pomeni, to je pa torej, kulturne dimenzije je oblikoval Gerd Hofstedt in se je tudi po večini držav sveta že izmerilo te kulturne dimenzije. To pomeni v bistvu moška dimenzija, moškost pomeni tekmovalnost, ženskost pomeni sodelovalnost. Torej, najprej ljudje, ko pridemo v svobodo, začnemo, odkrijemo nove možnosti in začnemo tekmovati, začne se
podganja dirka za naslove, za čim več denarja, čim več vsega, ne, za čim vse nek materializem. In ko imamo tega dovolj, ko torej, recimo, lahko bi rekli že naslednja generacija, ne, recimo, ki, generacija, ki že živi v nekem materialnem blagostanju, ga dojema kot samo po sebi umevnega in ta generacija že lahko se fokusira potem na samorealizacijo in materialno in pomeni in postane drugotnega pomena, še zmeraj delajo za denar, ne, ampak primarno in je samorealizacija in ti ljudje niso več tekmovalni, ampak sodelovalni. In tako je značilno, torej, da skandinavske družbe plus nizozemska so že v tej fazi, medtem ko recimo, in to si prej govoril, ne, to je ZDA in to, ZDA so po meritvah najbolj individualistična družba na svetu, so pa tudi še precej moška. Zdaj pa, jaz ocenjujem, ne, in mogoče samo o tem, ker gre za politiko, ocenjujem, da Joe Biden da poskuša spraviti družbo na raven, ko bi postali bolj sodelovalni in bi, torej se, takrat se začne tudi bolj na politični ravni neka uvajanje socialne politike in tako dalje, ne, torej skrb za drugega že na državni ravni. Skratka, da ponostavimo, ljudje postanejo tudi bolj odgovorni, torej v tej knjigi je Christian Welzel, torej knjiga Freedom Rising, je dokazal, da bolj kot so ljudje torej osvobojeni, bolj kot živijo v demokratičnih državah, bolj kot so že enakopravni in tako dalje, bolj skrbijo tudi za okolje, bolj so odgovorni. In zdaj prideva pa tukaj do te moje formule, ki sem prej omenil. Ne? Torej, ljudje se osvobajamo, smo v procesu osvobajanja in to recimo zadnjih 500 let ne? In vedno bolj se osvobajamo in zaradi tega, ker živimo v svobodnem svetu, kjer nismo več dominirani s strani države, tradicije, nekih manj. Autokratov, karkoli. Ja. Manj kot prej. Ja. Manj smo, ne? Zaradi tega imamo bolj zadovoljene osnovne potrebe vseh treh ravni. Postajamo, torej živimo torej vedno boljši, tudi po masovi piramidi smo vedno, se usmerjamo vedno proti višjim tem ravnem, smo vedno, na neki ravni postanemo vedno manj materialistični, med nami se začne povečevati torej, zaupanje, kot smo rekli, postanemo manj sebični in tako dalje. In, torej, če greva na formulo, kot sem rekel, torej, svoboda, krat moč, torej ljudje pridobivamo tudi vedno več znanja, zanimivo moč je tudi v resursih, ne? Torej tudi denar nam predstavlja moč, to je tako, in v bistvu predvsem smo pa resurs sami sebi. Ne? Ne vem, jaz, David Cigoj, ne, recimo nekje je tukaj moj duh, tako, ki vodi mene okoli, ne, to moje telo in tako da. Torej, jaz lahko, kot sva pregotavljala, grem preko sebe, da počnem nekatere stvari dobre in tako dalje, skratka, da ne preveč filozofiram, no, torej moč in stvar je v temu, da od tistega sebične skrbi zase, za zadovoljitev osnovnih potreb, ki nikoli nikako niso bile ljudem zadovoljene, lahko zdaj jaz se odprem realnosti, ker sem svoboden, se odpiram realnosti, moja, zdaj prejdeva na neko drugo raven, malo debate, ne, torej, moja obramba ega lahko popusti, jaz se odprem realnosti, od nje pridobivam ogromno informacij, začne se vedno boljši zavedanje, ne, še to je recimo na taka stvar, ki jo je Steve Taylor omenil, ne, za, pri 6000 let nazaj, se je vzpostavila tako imenovana percepcijska ohromelost. Ne? In sedaj z osobajanjem se naša percepcija, oziroma zavedanje realnosti, se odpira. Ne? Se,
Torej, naši obrambni mehanizmi, ki so mogli prej obstajati, ker so nas dominirali, ne vem, ali kakšni grofi, ali... Velik nevarnosti je bilo. Velik nevarnosti, okolju, ja. Pa pol so se vzpostavili neka kulturna tradicija, pa starši so me poročili in tako dalje. Torej, živel sem življenje, ki ga nisem hotel, ne? Torej, sem se mogel braniti. Ljudje so se morali braniti 6000 let. Zdaj to počasi popušča, obrambni mehanizmi... popuščajo in ljudje se odpiramo realnosti. Tako pridobivamo vedno več informacij iz realnosti, ne? Ogromna količina informacij. Ne? In vse to, ves ta svet ponotranjamo in integriramo vase. Postaja del nas. In do tega, kar je del nas, to vzljubimo, temu zaupamo, do tega smo nesebični, no in to je bistveno, do tega smo odgovorni. To je ta mehanizem. Torej, če se moram braniti pred svetom, ne, če jaz že kot otrok zaznavam, da je svet nevaren, grob, nepravičen, da v njemu ne uspevam, dobivam v šoli slabo ocenem, tepejo, zafrkavajo se šolci, starši me tepejo, učitelji me tepejo, jaz postavim močan obrambni mehanizem, se zaprem pred svetom in seveda nekako funkcioniram, poskušam preživeti, nekaj počnem, delam in tako naprej. Ampak svet me v bistvu ne zanima. Ne zanima me umetnost, knjige, ne zanima me potovanje. Jaz samo poskušam preživeti v nekem... Na nižjih ravneh si, ja. Samo nekaj, jaz sem skrit tam v neki vasi, recimo nekje... Ne, na Krasu, recimo, jaz sem z Krasa in počnem take preživetvene stvari in to je to. Z osvobajenjem se odprem temu svetu in postajam do njega ljubeč. To je bistveno. Jaz sem ta, v bistvu moram reči tako, no, jaz sem sam v tej knjigi moj sem določil, ne, da oziroma sem sprijel sklep, ki je mogoče zveni malce neznanstveno, ampak mislim, da je to vseeno pomembno in na tem ustrajam, zdaj ne vem, kako bo to sprejeto, da torej nekako te tri, kar so rekla prej, zaupanje, nesebična orientacija, in, mislim, humanistična orientacija in nesebičnost, torej skupni imenovalec temu, je v bistvu ljubezen. In ne ljubezen kot čustvo, ampak ljubezen kot način obstoja. Torej, ljubim ta svet. Ne? In sem odprt, skrbim zanj. In tako torej tudi po tej zen budistični filozofiji, ne? Tisto, kar ljubimo, do tistega smo odgovorni, oziroma v bistvu odgovornosti je ljubezen. In torej, ko sem še enkrat ljubezen krat moč, torej ker, svoboda krat moč, ne, torej v bistvu svobode je moč, plus odgovornost krat ljubezen, v bistvu odgovornost je ljubezen, vse to pa omogoča, da se jaz psihološko razvijam, da sem razvoj, v končni fazi se mi razvija zavest. Ne. To je nek zelo pozitiven obet za prihodnost. To je način, zdaj sem zelo na kratko, zelo na grobo opisal, kako ta neka osnova razvoja. Ampak, če človeštvo hodi po nekem robu, ne, da, kjer je velika nevarnost, da bojo naši sistemi se začeli rušiti, propadati in bo, ne vem, da bi šle stvari zelo hudo narobe, ne? V bistvu smo že precej zakorakali v antropocen, ne? Dosti živalskih vrst in rastlinskih je že izumrlo, ne? Lahko rečemo, zdaj po naši krivdi. Torej, odvisno od človeškega razvoja, oziroma dinamike tega razvoja, je, ali bomo ljudje nekako ali propadli, ne? Ali pa zaživeli neko novo, dobro življenje. In zdaj tako, ljudje, ki so odgovorni, svobodni in odgovorni, in kot smo rekli, to prinaša tudi v končni fazi razvoj zavesti, živijo kvalitetno, dobro,
življenje, dobro sodelujejo, recimo v javni sferi, v poslu, in so, imajo boljši odnos do narave in sveta. Ne? Torej, so, recimo temu, eno tako gledanje na človeka, ne, je torej, zelo človek na zgodnejših stopnjah razvoja je precej sebičen, je torej egocentričen, potem neki ljudje so bolj nacionalisti, ne, torej je važen narod, pol religija, pol mogoče rasa in v končni fazi ljudje postanejo svetovnocentrični. Ne. Torej z razvojem bomo postajali svetovnocentrični, nas bomo skrbeli za ves svet. Ne. Torej, in to bi rekel, trenutek je v bistvu dramatičen, ne, na nek način človeštvo in z njim narava, okolje in tako dalje drvi v nek prepad. Po drugi strani smo pa ravno sedaj, v tem zgodovinskem trenutku, nam je znanost ponudila izjemna znanja, da se rešimo in ne samo to, dobro živimo v končni fazi, ne? Dobro sodelujemo in obeta se nam na nek način bi lahko rekli, celo neka zlata doba. Zdaj tukaj bi omenil še to, ne? Prav Slovenci smo na neki taki razvojni točki, kjer bi lahko ocenili, da že recimo čez kakih 20 let bi se pri nas začela recimo temu neka zlata doba. Jaz sem sicer napisal enkrat en članek z eno revijo slovensko, lahko rečem jo, Senso, ne? Uh-huh. Kjer sem opisal, kako bi to izgledalo. Ampak zdaj, eni, ljudje si zelo različno predstavljajo, kaj bi bila to neka zlata doba. Mogoče nekateri malce idealistično, ne, kot neka ovčka, ki skače tam po nekih zelenih pašnikih in tako dalje. Ne, jaz sem pa opisal, da gre za to, da med ljudmi vlada visoka stopnja zaupanja, da smo sposobni sodelovati v politiki, v javni upravi in tako naprej, da smo lahko, da smo sposobni sodelovati v poslu. Morala. Morala, da imamo zdravo okolje, da imamo socialo poštimeno in torej, da je vse dobro. Ne? Še to bi omenil. S tem, ko ljudje postanejo odgovorni, ne? In ko se vzpostavi v družbi visoka stopnja zaupanja, oziroma širše smo rekli ljubezen, se vzpostavi možnost emergentnosti. Emergentnost je pa pojav, zdaj upam, da bom pravilno povedal, da produkt sistema je več kot samo seštevek njegovih posameznih delov. Uh-huh. Ne? Torej, če se spostavimo recimo ne štiri ljudje sistem, ne? Vsak prispeva ena, ne? Uh-huh. Ena plus ena plus ena plus ena, ni štiri, ampak je lahko 10, 100 ali pa 1000. Ne? Uh-huh. Torej, to recimo v naravi poznamo pojav emergentnosti iz snežinka, ne, kjer ti ne moreš, si ne moreš zamišljati, da ko gledaš recimo neko kapljico vode, ne, in tiste molekule H2O noter, ne, da pod nekimi določenimi pogoji bodo te molekule vzpostavile nekaj tako lepega, kot je snežinka in tako visoko stopnjo reda. Uh-huh. Tudi možgane, ne, človek, ki pogleda en kos mesa, ki mu rečemo možgani, si ne more predstavljati, da nekaj tazga vzpostavlja zavest. Torej, to so neki, na tem stvarstvu obstaja možnost, da vzpostavljamo, ko se vzpostavi visoka stopnja reda, da se vzpostavijo neki multiplikatori. Izjemni, prosim? Neki multiplikatori. Ja, recimo, vsega, ja. Tako. Torej, izjemne možnosti se odpirajo. In zdaj, torej v tej novi izdaji knjige, ne, sem tudi opisal, kakšni so zakoni, po katerih funkcionirajo, recimo, kako bi rekli, mogoče neka okolja ali pa družbe, kjer je visoka stopnja reda. Torej, ljudje na nek, oziroma človeštvo prehaja tudi od kaosa, entropije k redu. Uh-huh. In za vzpostavljati red se moramo znati pravilno obnašati, ne? Moramo znati pravilno komunicirati, si moramo, ko smo rekli, zaupati in tako dalje. Ne? In nenasilno komunicirati. Ne? Uh-huh. No, jaz sem to opisal, zdaj to je zelo težko tukaj kar na pamet, na hitro pojasniti. Ja, razumem. V knjigi predstavljeno. No, tako. Ja. Kaj pa, če greva zdaj bolj, meni je to izredno zanimiv, recimo, pogled
širše na družbo, pa kam se potencialno premika. Jaz bi kupil to teorijo, ker jaz imam tudi osebno tak občutek, ne? Čeprav se velika večina, predvsem Slovencev, z mano ne bi strinjala. Ne? Mogoče sta dva pola v družbi. Ne? En vid izredno negativno svet, v katerem biva, obkrožen je z raznimi teorijami zarot, nevarnostmi, ki nahajajo se v, v njegovem okolju. Ne? Potem imamo pa drugo skupino ljudi, ne, v kateri sem jaz sam in obkrožen tudi z njimi, ne? Ki je pa precej bolj pozitivna, pa optimistična, pa živi mogoče takšno življenje, kot si ga ti opisal. Ne? In je pač lažje videti rožnato življenje iz te perspektive. Jaz se tega absolutno zavedam. Ne? In vedno sem rekel, da je nekak cilj bi bil, da se najnižji sloji gor premikajo, ne, s tem bomo v bistvu reševali težave, ne, da en sloj še vedno gre maksimalno na vrh, ne, brez tega, da razmišlja o spodnem sloju, ne, mi moramo potegniti celotno družbo na vzgor, ne. Zato sem jaz izredno proti nekemu zaustavljanju sistema ekonomskega ali pa kapitalističnega zaradi razlogov podnebnih sprememb in podobno, ne? Ker nismo še naredili vsega dela. Ne? Dokler imamo revščino na svetu, pa te spodne potrebe nezadovoljene, a ne? Lakota, čista voda, streha nad glavo, ne? Jaz mislim, da ne smemo se ustaviti, ne? Ker v bistvu to deluje. Zdaj pa iz te perspektive, če greva na neko drugo, na individualno, ne? A si kje o tem razmišljal? Individualno, nekdo je pač v nekem okolju, kakršen pač je, rodil se je v nekem okolju, z nekimi geni, z neko kulturo, z neko vzgojo, mogoče je to zelo slabo, a ne? Slabe karte je imel zdeljene. Ne? Kaj pa lahko on pol naredi, individum? Za razvoj svoje zavesti. Ne, da čaka kulturo, ki ga bo potegal na gor, pa čaka družbo, ki to se dogaja v, ne, tako kot sva rekla, 200 let, 300 let, 500 let. Ne. Moje ni koristno čakati. Zdaj si ti omenil nekaj precej zanimivih stvari, ki bi mogel popol kasnej še komentirala, ampak zdaj, ko si rekel tako individualno. Torej, tako bom rekel. Ljudje smo res dobili, ne vem, različno pomešane karte, ne, s tem, ko smo se rodili, ne, eni so zadeli loterijo, drugi niso, ne. Stvar je v temo, ne, razvoj zavesti je neodvisen od inteligence in od znanja. V bistvu je tako, ne, razvoj zavesti, kot ga opisuje Susan Cook-Greuter in mogoče evo, poslušalcem bi predlagal, ne, če že ne kupijo moje knjige in si preberejo, jaz sem povzel, to je razvojna psihologinja z Harvardske univerze, ne, ki pa deluje samostojno. Ona je opravila recimo več tisoč testiran ljudi in napisala fantastičen tekst, ki opisuje vse v zvezi z razvojem v bistvu je tako, razvojem ega. Ne? Jaz sem dal naslov knjigi Razvoj zavesti, moram priznati tudi malce zato iz nekih komercialnih razlogov. Kdo je pa kupil knjigo Razvoj ega, ne? Z naslovom Razvoj ega. Ne? No, torej, in v končni fazi komplementarno, torej, ko se razvija ego in se s tem razvoj ega pomeni, da se manjša, se nam razvija zavest. Ampak zdaj... Oprosti, kaj si rekel? Z razvojem ega se ego manjša? Seveda. Ok, super. Usklajeno. Tiša. Ja, ta izraz se dosti uporablja. Ne? Torej, običajno z razvojem si predstavljamo, da se nekaj veča. Ne? Sprav, višja stopna ego je manjši ego. Tako. Okay. Torej, prej sem govoril o tistem ponotranjeno integraciji. Ne? To je ta, način, kako mi sprejemamo vedno več sveta vase. In jaz sem tudi nekako opisal, zdaj, kako to funkcionira, sem poskušal tako malce plastično to opisati. Ne? Enostavno, več stvari, ko imamo nekako v sebi, kot del sebe, manjše je naš ego v vsej tej, recimo, šari tega sveta, ne? Ki je del nas. In zdaj, kot sem rekel, da se vrnemo k tistem, kako smo se rodili, ki je in tako dalje. Mogoče, ja, še preden nadaljujem, da ne pozabim, zelo pomembno je, v kateri kulturi smo se rodili. Tudi te
svetovna raziskava vrednot in graf, ki je tudi v moji knjigi ali pa si ga ljudje lahko pogledajo na tej spletni strani World Value Survey, tam so družbe porazdeljene po kulturnih conah. In ena cona, recimo protestantska cona, je daleč bolj naprej, ne, v razvoju, kot mogoče katoliška, ki je že slabša. Po vrednotah. Tukaj so, merijo vrednote, ampak v ozadju vrednot je kvalitet mogoče ma ne, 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 gre za človeški razvoj v bistvu, ne? Na podlagi tega, česa definiramo razvoj? Torej, bolj kot se razvijamo, v bistvu potem se nam spremenijo tudi vrednote, ne? Gre za to. In tam merijo vrednote od preživetvenih do teh samoizraznih okay. In od tradicionalnih do sekularnih. Ne? Uh-huh. In zdaj, na žalost, se na napačnem koncu so se tukaj znašli Afrika in muslimanski vzhod. Očitno muslimanska vera, ne, se to je zanimivo, ne, z verami, predvsem muslimansko, bolj kot želi nekako človeku pomagati in da bi ta človek pravilno živel, ravno ta pristop, ne, da ti moraš živeti po Koranu, opravljati nekatera stvari, ne, teh pet dejavnosti, ki jih imajo in to, pa da te starši poročijo z nekom in to, to v bistvu vzpostavi v ljudeh močan obrambni mehanizem in zaradi tega se ne razvijajo dovolj ugodno. Tudi oni se razvijajo, torej po celem svetu vse ljudje sedaj razvijajo manj ugodno, manj dinamično v muslimanskem svetu. Torej, žal. No, ne, pa se je totalno logično, ker je tudi v srednjem veku v Evropi, ko je moč imela cerkev, Je bil se prav povezava tudi med cerkvijo in državo, ko ni bilo te ločnice, je bil razvoj praktično ustavljen. Tako. Torej to je... In zdaj zanimivo to, najveš. Torej, Ronald Inglehart, eden največjih sociologov zadnjega obdobja, umrl, mislim, da je lani ali predlani, je dosti raziskoval to, ne? Torej povezavo med sekularizmom, sekularizacijo in uspehom družb in korelacija je zelo jasna. Bolj kot so družbe sekularizirane, bolj so uspešne. Ja, manj, ko so družbe verne, bolj so nesrečne. Ne, so tudi... Bom se malo popravil, ker sem rekel družbe, ja. Posamezniki. A ne, to imamo tudi raziskave, ne, da so verni ljudje, imajo večjo stopnjo zadovoljstva v življenju. Ne. Zdaj, imajo resnico ali ne, to je drugo vprašanje. Tako dejansko religija vpliva pozitivno na srečo ljudi. Ja? Tako to, ja. To je dejstvo. Ja. Nekaj rečeva sekularno, ne, ne mislva neverne družbe. Tiste družbe, ki nimajo vere ali pa niso verni, ne? Ampak s tem mislva verjetno ločnico med cerkvijo pa državo pa institucijami. Ne? Aha, ma ne, veš kako je. V bistvu je takole. Dejansko gre za sekularizacijo tudi prav posameznikov, s tem, da ko ljudje postanejo sekularni, to ne pomeni, da postanejo, ne vem, samo materialistični in da jih potem duhovnost ne zanima več. Okay. Potem se usmerijo v duhovnost, torej, ki omogoča več svobode. Ne? In tako bi rekel, zdaj tukaj je tudi, zdaj sva malce zašla, ne? Jaz bi se pol rad vrnil. Se skozi zaideva, ti me daš nazaj na tirnice. Ja, bom poskušal priti nazaj na tirnice, ampak le, samo omenim zelo na kratko. Da ne bova predolgo filozofirala o tem, pomembno je, da se človeštvo nekako reši tudi iluziji. To je zelo pomembna stvar. In o tem sem se tudi kar precej razpisal, ker iluzije, to pomeni, da če uporabljamo iluzije, to pomeni, da težav in problemov izzivov ne naslavljamo natančno. Ampak uporabljamo iluzijo zdraven. Ne? Ne vem, ljudje zelo radi govorijo o usodi. Ne? Jaz, evo, že proti usodi mislim, da niti tudi usodo bi mogli umakniti. Ne? Ker in potem začneš ti šele verjeti v lastno delovanje, potem začneš spoznavati povezavo med vzrokom in posledico. In ugotavljam, da... In si odgovoren. In postaneš odgovoren in pravilno funkcionirajoč. Ne? In si znaš še to... S tem, ko ti uporabljaš iluzije,
pomeni, da prenehaš razmišljati tam, kjer naj bi šele začel. Recimo, ne vem, zadnjič mi je ena gospa rekla, ja, jaz verjamem v reinkarnacijo, zato ker jaz ne moram razumeti, zakaj so, smo ljudje tako zelo različni. Torej, očitno je nekdo prišel je na nek, smo na različnih stopnih, ne, glede na prejšnje življenje to. Torej, s tem si je ona dala odgovor, na, zakaj smo ljudje različni. Če ne bi verjela v reinkarnacijo, in jaz verjamem, ok, dosti ljudi to verjame res, ne, ampak jo lahko damo malce na stran, tudi lahko verjameš v njo, ampak Odvisno, kaj misliš za reinkarnacijo, ne? Ampak ja, ta... Bistveno je, ena, recimo sociologi zadnjih 150 let poudarjajo, da je bistvena stvar, da moramo ljudje začneti razmišljati. In če si stvari pojasnjujemo s nekaterimi rešitvami, kot so na jih ponujale religije, ki so ponujale neke, ne, tako recimo instant pojasnila, ne, recimo, da so tako instant. Ne. Zdaj upam, da me ne bo kdo prebil na križ, ne, kot ko govorim. Ma, ampak, sigurno te bojo, ne, ker imamo različna mnenja okoli je. Tega. Ne, ampak, no, ja. Torej, dejstvo je, da če ne uporabljamo iluzij, začnemo razmišljati, zakaj so stvari tako kot so. Ne. Drugače si pa z iluzijami razlagamo pač si dajemo neke odgovore na hitro, ne? In kot sem rekel, pomembno je to, prenehamo razmišljati tam, kjer naj bi šele začeli. Zdaj, mogoče sam, da ne gremo naprej od iluzij, ne? Ker je to zelo, zelo zanimivo. Jaz mislim, da človek, ki je v iluziji, avtomat se ne zaveda, da je v iluziji. Ne? Ja, ja. In zdaj najprej je treba sebe revizitirati, ali živim v iluziji. Ne? Ja. Ker, a veš, ti si rekel, neka gospa je v iluziji in ona si je odgovorila na vprašanje, zakaj smo ljudje različni in kaj je zaključila stvar. Ne? Ti si šel pa en korak dlje in ti razumeš, da smo ljudje različni, ker imamo različne gene, različno vzgojo, ne vem, kakšno je tvoje sicer mnenje, ne? Ampak to je lahko naslednja iluzija. In se ti ne zavedaš, da si ti v bistvu v iluziji. Ne? In zdaj, noben pa ne rečeš sebi, jaz bom, no, ne bom rekel noben, ampak manjkrat ljudje si rečejo, jaz vem, da sem v iluziji in ostal bom v iluziji. Ne? Ponovadi ne veš, da si v iluziji. Ja, se to, ja. To je najboljša iluzija. Ja, ja. Ne? In, torej, ni toliko enostavno, ne? Ja, moramo nehati živeti v iluziji. Ne, se to so procesi. Ne? Moramo se čim več tega zavedati, iti čim bolj ven. Ne? Ja. In v bistvu budisti pravijo, posledna iluzija je iluzija tega, da misliš, da veš. Ne? Ja. Torej, ja, vsi smo, mislim, v te realnosti smo vsi v totalni negotovosti, vse je relativno, tako dalje. Tako. Kje pa nehaš razmišljati? Ja, nikoli. Nikoli, ne, zato pa moramo čim rinti naprej in bolj kot rinemo miselno naprej, več kot reflektiramo, boljše je naše življenje, ne? Ja, mogoče tudi razmišljanje ima svoje limite glede blagostanja, ustvarjanja blagostanja, ne, ker vemo tudi, da je vzrok marsikaterega trpljenja preveč razmišljanja v sicer napačno smer. Ti bi rekel, rabimo boljše razmišljanje od tega. Ne? Ampak jaz bom rekel, to je v bistvu sistem, ki je zelo enostavno sposoben sam sebe zaciklati v miselnih procesih. A ne? Evo, pa sva prišla zdaj tja, kjer sva že prej bila, pa bom zdaj lepo nadeljeval. Zdaj si ima spet lepo spravo na tir. Gre nam za to. Torej, kot smo rekli, prej začeli smo omeniti to, ne, torej ta kulturni vidik in to, ampak recimo znotraj teh kulturnih in družbenih okvirov, ne, lahko se vsak posameznik razvija. Torej, in kot smo rekli, neodvisno od inteligence ali količine znanja, pri tem, da oba pomagata. No, in zdaj bom pa govoril o torej, razvoju človeka, ampak samo nekem oskem delu, ne, ki je nekako zanimiv in to je mentalna kompleksnost. Okay. Okay? To je samo delček celotnega spektra, po katerem se ljudje razvijamo, ko nam torej se razvija zavest. Torej, in to je način razmišljanja. Torej, tako, obstajajo tri osnovne ravni, ne še povem, to si ljudje lahko tudi sami pogledajo neka zanimiva predavanja, obstajajo na spletu,
To je Robert Kagan razvil to znanje isto z Harvardske univerze oziroma Harvardove in je torej to znanje, kar bom zdaj povedal, mislim, da je precej koristno. Ne? In mogoče ga je uporabljati tudi pri razmišljenju v zvezi s politiko. Ne? No, gre tako. Torej, ljudje, ko odraščamo, ne, živimo v nekem okolju in iz tistega okolja sprejemamo informacije. Ne? Torej, recimo, jaz bom rekel tako, kot otrok sem živel v nekem slovenskem, krščanskem okolju ne, in jaz sem hodil v verovku in tako dalje in mene so nekaj učili, ne, torej krščanske vrednote, vse v zvezi s krščanstvom, bil sem ministrant in tako dalje. In to sem sprejemal. Ne. In torej, bil sem na ravni socializiranega uma, sem se socializiral. In zdaj stvar je v temo, ne, na tej ravni je še vedno precejšen del prebivalstva pri nas, tudi odraslega, in velik del svetovnega prebivalstva. Stvar je v temo, da veliko ljudi nikoli ne prejde na naslednjo raven in to je raven samo avtorizirajočega uma. Namreč, na neki točki, recimo v neki Sloveniji, ne, kjer je, ki je že precej demokratično je to, otroci tam predvsem nekje od 13. do 15. leta spoznajo, da se avtoritete, torej recimo mogoče učitelji, starši, duhovniki, ne vem, kdorkoli, ne, pomembni, bližni, da se v bistvu lahko motijo, da se motijo, da to ni, da to ni to. Jaz bom priznal, tako torej jaz sem gotov, da ne vem, da to, kar so me učili pri verovku in pri mašni, to, da to ni to, da jaz razmišljam drugače. In sem se torej samo avtoriziral. Jaz razmišljam tako in tako. In torej na zahodu je velik del prebivalstva pravzaprav na tej ravni. Mi se sami odločamo, kako bomo razmišljali. Recimo politika je torej, ko sem neko dobro tako področje, ne, recimo odločim se, da sem pripadnik in da volim stranko, ne vem, SDS ali pa SD ali pa Levica ali pa SNS, karkoli. Jaz sem se tako odločil, jaz sem njihov, jaz jih zagovarjam in ko gremo v gostilno in pijemo pivo in debatiramo o politiki, če je nekdo z druge strani, se bom z njim skoraj skregal in tako dalje. Ne. Torej, jaz sem samo avtoriziran in zagovarjam to, ta pol, ne, recimo to, ta nek miselni svet, ali ko bi rekli temu. Ne. Svojo resnico. Svojo resnico. No, kot smo rekli, večina prebivalstva na zahodnem svetu je na tej ravni. In tukaj je nevarno, da prihaja do polarizacije in pod nekimi določenimi pogoji, recimo kot takrat, ko je prišel v ZDA na oblast Trump ali pa v Indiji Modi, prihaja do polarizacije. Ne? Torej, nekateri politiki ljudi zelo potisnejo da se zaciklejo tam v tem svojem razmišljenju. Ne? No, na nekateri ljudje, in vidiš, tukaj je pa mogoče potrebna moč, pa pridejo do spoznanja, to je bistveno zdaj, in to predlagam ljudem, da, hej, mogoče se pa jaz motim. Mogoče ima pa oni prav. Ne vem, če sem jaz levičar, rečem, ma čakaj, ma se tudi desničari imajo prav. Čakaj, pa imajo prav to, pa mogoče to, pa to, v tem se motijo, ampak mogoče se pa mi v tem motimo, mogoče smo pa to spregledali. In tako pridejo do stopnje samotransformirajočega uma. Na tej ravni je merjeno bilo ZDA, recimo je nekje 1% prebivalstva. 6-7 je na poti do tja, ne? To je proces, da ti prideš do tja. Ne? In obstaja še ena raven na Ne, ker ta se pa transformira, ne? Veš, in pol si na tej ravni se ti odpreš vsem virom informacij. Do takrat, ko si na prejšnji ravni, samo avtorizirajoči, si ti zaprt enemu viru informacij in črpaš informacije samo z drugega vira. In tvoja podoba realnosti se počasi, kako bi rekli, fiži.
Uh-huh. Postaja napačna. In ti za, če si želiš pojasniti na tej drugi moraš ravni... Moraš iz obeh vzeti. Ja, če, na tej ravni drugi moraš uporabljati vedno več tako imenovanih kognitivnih pristranskosti. Po angliško cognitive bias, ljudje si lahko na Wikipediji pogledajo... Potrditvena izkrivljanja, se reče v slovenščini, se mi zdi. Biasi so izkrivljanja. Ja, pristranskosti, ja, no, ja. A ja, pristranskosti. Pristranskosti. Torej, v bistvu so te pristranskosti že popisane in na Wikipediji ljudje lahko tipkajo list of cognitive biases in bo vrglo ven, mislim, da jih je skoraj 200. Uh-huh. To so vsa neka orodja, kako ljudje v tem svetu si pojasnijamo realnost uh-huh. in bolj kot smo, do več virov, kot smo zaprti, več virov informacij, bolj moramo uporabljati kognitivne pristranskosti in bolj zahajamo v iluzije. Uh-huh. Bolj smo odtojeni od resnice, bolj smo odtojeni od realnosti. Uh-huh. In če pogledamo, celotna civilizacija, recimo tudi zahodna, je vsa še malce skoraj sprevržena zaradi tega. Ne? Uh-huh. Stvari se precej hitro spreminjajo, ljudje napredujemo in recimo, da čez, ne vem, 20, 30, 50 let bo že precej več ljudi na tej tretji ravni, samo transformirajočega uma, kjer bodo ljudje odprti do več virov informacij. Torej, na tej ravni sem precej opolnomočen, prisluhnem vsakomur, pri čemur se zavedam, da nekateri ljudje pač njihov glas je pomembnejši od drugih, pri tem se zavedam tudi, da sem sam lahko, torej da se motim. Uh-huh. In zanimivo, ko in sem razumevajoč. In na tej ravni lahko tudi jaz vsem drugim zaupam. Ker na prejšnji ravni, recimo, kako en poprečen Slovenc razmišlja o drugem človeku, ko ga ne razume prav dobro, ne? Kako razmišlja? Ja, on tako razmišlja samo zato, ker je ali neumen, ali zloben. Ja, ja. Ko preidemo na tretjo raven, to odpade. Vzljubimo vse ljudi, smo do njih zaupljivi in takrat se vzpostavijo popolnoma novi kulturni vzorci med ljudmi, psihosocialni vzorci, popolnoma nova kultura se vzpostavi. Mm. In to lahko pričakujemo enkrat kot svet, ne, kot človeštvo v prihodnje, daljne prihodnosti. Ne. Razen, če bo šlo v drugo smer, kot se zdaj kaže, ne? V zadnjih letih, kaj si rekel, ja, razvoja družbenih omrežij naprej se dogaja vedno večja polarizacija zaradi teh balončkov, v katerih smo posamezniki na spletu. A ne? A veš kako? Ja. Jaz mislim, da je tako. Človeštvo je v tem spoznavnem procesu, kot smo rekli. Ne? Mm-hmm. In v bistvu imamo vedno neke nove in nove izzive. Ne? In zdaj smo... Nenadoma smo soočeni s tem internetom na zadnjih 20-25 let ne? In ne znamo še funkcionirati. Ne? In eni ljudje so zapadli, sej, v knjigi imam tudi precej natančno, sem pojasnil, kako pride do teh teorij zarot. Ne? Ampak počasi se bomo tega navadili in bomo vedno manj, zdaj je dejansko dosti ljudi, ki zarotniško razmišljajo, ne? Ja, ampak precej, recimo, da jih bo vedno manj, ne, da bomo tudi to nekako prišli, ampak bo prišel pa naslednji izjel. S katerim vzvodom bomo to prišli? Ker, kolikor jaz vidim, ne, s temi algoritmi se v bistvu potencirajo resnice in vedno bolj zakoreninjene ratujejo. Zdaj pa ne vem, kjer vzvod misliš, da bo to obrnul, a ne? Ma ja, se mislim, da nas že kar nekaj kriči o temo in razlagamo, kako se pride od tega. Ja, verjetno res. Ne. In da počasi bo postavljalo ljudi sram, ne, da zarotniško razmišljajo. Ne? Zelo si optimističen in sem vesel. In upam, da imaš prav. V tem trenutku stvari izgleda res črno, no? Ampak... recimo, da je v nekem času se bo tudi to razrešilo. Ne, sej smo šli človeštvo šlo skozi dosti izzivov, ne, dosti smo napredovali, ne. Če pomislimo, ne vem, še 80 let nazaj, ne, smo razmišljali fašistično ali komunistično, ne, onga te drugega je bilo treba ubiti, ne, ne vem, če Italijan je Slovenca, mislim, absolutno, Žida,
ne, mislim, da smo kar napredovali. Ja, če zgodovino gledamo, imamo dobre možnosti, ne, ampak vedno je težko napovedovati prihodnost na podlagi zgodovine, ker se prvič soočamo z nekimi težavami, ki jih nikoli ni bilo. Ne. In me ta argument na eni ravni mi je razumljiv, vse smo vse izzive do zdaj rešili. Se pravi, obstaja velika verjetnost, da bomo tudi te. Ampak lahko pa en izziv v prihodnosti nas čaka, ki nas bo uničil. Ja. Ne? In potem pa ne bomo več mogli reči tega. Ne? Ja, v bistvu je težava je res dosti. Ne? Ne vem, mogoče se malo premalo omenja. Ne? To, ne? Ne vem, recimo, ker živim blizu Italije, ne? Italija je država, ki je v nevarnosti, da na neki točki zapade pod vpliv, pretiran vpliv mafije. Ne? Se vemo, mafija je že skos tam, ampak mislim, oni se res širijo stvari, postajajo dokaj nevarne. Ne? Obstaja nevarnost teh srednjeameriških držav, ne? Kjer je organiziran kriminal. Potem imamo težave z nedemokratičnimi državami, kot je Rusija. Ne? V bistvu je se vzpostavila zdaj cel nek pol držav nedemokratičnih, ki držijo skupaj in uporabljajo vse možna sredstva, ne, recimo kibernetsko vojno, tako naprej, da se borijo proti demokratičnemu svetu. Gre za to, da se moramo boriti za svobodo in demokracijo. Ne. To so temelji in enakopravnost. Ne. To je temeljno in od tukaj potem... To je ta vrvica, katero potegneš in se potem vse ostalo razvija v pozitivno smer. Ne? A si videl mogoče kakšne ankete v Sloveniji glede vojne v Ukrajini? Podpora, krivda za to vojno je na strani koga? To je bilo vprašanje v anketah. Ne? Meni osebno grozljivi rezultati. Grozljivi. Rekl si recimo, mi se moramo boriti za demokracijo in svobodo. Jaz se absolutno strinjam, ampak obkrožen sem z ljudmi, ki ne mislejo tako. Oni krivijo za to vojno, NATO pa zahodni svet, ki sigurno, stvar je kompleksna, geopolitika je kompleksna. Jaz ne bom nikoli zagovarjal, da nima popolnoma nobenih prstov vmes nihče. Ampak v takem položaju, kot je ena suverena država, kot je Ukrajina, in v bistvu nekdo, ki živi v demokraciji, pa živi v neki relativni svobodi napram Rusiji, ne, v bistvu se postavi na stran Rusije. Ne. In to je meni, ne vem, kako naj si to mentalno razložim. Ne. Kot mogoče, tako, kot si prej rekel, ali nekdo neumen ali neveden. Ne. Jaz v bistvu kle v nevednost dam ljudi nevednost, kakšno bi bilo življenje, če pa jaz ne bi imel te svobode. Ne? Recimo, vzememo to svobode kar za samoumevno, ne cenimo jo, se mi zdi. Ne cenimo svobodo govora. Ne? Jaz sem nekaj časa živel na Kitajskem, recimo. Ne? Bil sem v Rusiji parkrat. In to, kar imamo mi kle, je treba ščititi in ceniti. Ne? Ljudje pa ne vidijo te razlike. Ne? Nekatere stvari so postale malce samo po sebi umevne. Ne? In ne samo umevne. Ja. In to je, samo še to, ne, in to je, ko človek živi v udobju, ali pa lagodju, ali pa v dobrem položaju veliko časa, enostavno zgubi pravo perspektivo, katere vrednote so ga tja spravile. Ja. Pa kaj so mogli naši predniki narediti, da lahko mi živimo to ugodje. Ne? Ja. In potem smo malo kar cinični do vsega tega. Ne? Ja. In to se mi zdi, da se zdaj dogaja. Ne? Ja. Veš, kaj je še ena pomembna stvar, ne? Z razvojem zavesti smo ljudje vedno bolj sposobni upravljati z dvoumnostmi. In dosti stvari v življenju je dvoumnih. Ne. Ne vem, recimo vojna v Ukrajini je malce dvoumna, je delikatno, težko razumeti, ne, kdo je bil prvi, ne vem, ali so Ukrajinci preveč bili grobi do Rusov, pa tisti bataljon Azov in tako dalje. Ne. Torej, neke stvari seveda niso popolnoma jasne, ne. Ampak v končni fazi je treba... Tudi na cesti, ko vidiš, da nekdo pretepa žensko, recimo, ne, ne rabiš začeti razmišljati, koliko so stvari doumne, a je kaj jezikala, ne. Ti v bistvu moraš ustaviti agresorja. Ne? Tako. Tako da kles se mi zdi, da smo tu zgubili perspektivo, moralno.
Recimo, obstajajo ene stvari, ki so osnovni principi, ne? Ne vem, kot človekova pravica, svoboda, svoboda govora, človeško dostojanstvo in tako naprej. Ne? In ljudje bi mogoče mogli malo biti bolj seznanjeni s tem, ne, da ene stvari so pač temeljne. Ne? In ne vem, jih ne gre pocenevati. Ma, mogoče zdaj še to, zdaj sva malce zajadrala v politiko, ne? Gre tudi za to težavo. Ne? Torej, tudi ZDA, ne, skozi, ki so nek stebr demokracije in svobode, ne, nek svetilnik na tem svetu, ne, so se skozi zgodovino pač dosti krat so napačno delovale. Mislim, torej, niso beli angelčki, ne, ne, niso popolnoma čisti in torej, to razliko med dobrim in zlom je malce težko ugledati, ne, ampak še zmeraj moramo zagovarjati torej demokracijo, ne. Torej in to poudarjam, na tem svetu postajajo stvari zdaj res hudo problematične, ne, ker imamo cel nek pol svetovni, ne vem, Kitajska, Rusija, Iran, Venezuela, Kuba, torej nekih upornikov. Mhm. Zdaj še to mogoče čisto filozofsko, ne? Torej, ta oziroma, filozofsko, psihološko, samodeterminacijska teorija govori o tem, ne? Da ko ljudje nimamo zadovoljenih osnovnih psiholoških, zaenkrat se govori samo še o psiholoških potrebah, začnemo delovati kljubovalno. Uh-huh. In to je vir zla v bistvu. Destruktivno. Ja. To deluje destruktivno. Ne? Zdaj, kljubovalni so dosti krat kaki najstniki, ne, seveda, ki se upirijo staršem, to je nekako normalna razvojna faza. Težava je, ko deluje kljubovalno nekdo odrasel in dejansko, evo, zdaj pa so lahko prišli že v bistvu do zla, ne? Kako nastaja zlo. Noben človek v svojem bistvu ni zloben. Vsi smo dobri, vsi si želimo samo sreče, pravičnosti, lepega življenja in tako dalje. Uh-huh. Vsi si želimo dobrega. Ampak nekaterim ljudem, že recimo in to predvsem kakim mlajšim fantom, neki so malo bolj divji in tako naprej, imamo, moški imamo testosteron, več testosterona, smo bolj agresivni in recimo te neke fante treba bolj jih dominirati, ne? Jih je treba bolj grobo upravljati z njimi. In tako jim so že otroku oduzete, oziroma kršene te neke osnovne psihološke potrebe. Mm-hmm. Ali pa zdaj, kar se dogaja, ne, v zadnjem času opažam, ljudje postajajo, ker se čutijo odgovorni starši, preveč upravljajo svojimi otroki. Ne? In jaz dam rad ten primer, ki sem ga videl en dan do na enej plaži, ne? Ne vem, recimo en dvoleten ali nekaj tazga otrok, je metal kamenčke v vodo. Ne? In mama mu je neprestano govorila, ne meči kamna v vodo, ne tega, ne onga, pridi sem, dej to, se boš zmočil. To neprestano je upravljala z njim. Ta otrok ni bil svoboden. Mm-hmm. Ta otrok ni mogel razmišljati sam zase. Nima... Vzrok posledica. To, točno to, bravo. Torej, ta človek ne more zaznavati te vzročno-posledične povezave. Uh-huh. In njegovo delovanje, njegova kompetenca, ki se je preomenila, ne, kot ena od osnovnih psiholoških potreb, je uničena. Ne? In ta človek ne bo mogel normalno funkcionirati. Ta človek ne bo postal nek normalen odrasel človek. Ne? Oziroma bo imel hude težave in se bo neka psihološka ruševina bo. Ne? Torej, in ljudem, ki so jim kršene osnovne psihološke potrebe, se počutijo, da svoje realnosti, svega, ne obvladujejo, svojega življenja ne obvladujejo, zato se usmerijo proti temu zunanjemu svetu, s tem pridobijo tudi zunani lokus kontrole, mhm. Torej, tem ljudem recimo, da jim gre potem slabo v šoli, slabo ne vem, v življenju, tako in drugače. Ne? In zato ne krivijo sebe, ampak druge. To pomeni, da kot prvo sploh ne reflektirajo, ne? Kaj se mi dogaja.
krivijo druge, torej realnost mi povzroča krivico. In realnost je sovražnik. Realnost je sovražnik in ja. Jaz mi povzroča krivico in jaz s mojim delovanjem moram to krivico šele, torej pravico šele vzpostaviti. In to tudi sebično, tudi na račun drugih mogoče. Torej tudi nasilno. In ljudje delamo silo drugim, ali psihološko, ali fizično, torej v najhujših primerih izvajamo kriminal. Lahko smo pa samo ne vem, do svojega partnerja, neprestano ga omalovažujemo. Smo cinični, cinizem jeden od, je nek posledica zla, ne, oziroma vir zla. Smo kritikantski, presojajoči. Ne? In v bistvu... Lahko bi rekli, ne, to, kar je govoril Nietzsche, ne, da, je to nekako, da obstaja nekako suženska mentaliteta, ne, da sem sužen samega sebe. Torej, sužni druge hočejo dol tlačiti. Ne, to imamo tudi mi v Sloveniji, ne, ko se kršen hoče, ko nekdo uspe, ne, ga hočemo dol tlačiti. Pa ne bom rekel, da imamo Slovenci, ne vem, kako zelo sužensko mentaliteto. Se, smo že kar precej ven in No, zdaj to je stvar daljše debate, no, ne bova šla v to. Skratka, na Stanfordski univerzi so poskušali razumeti, zakaj nastaja kriminal, zakaj prihaja do kriminala. Ne? In so te stvari raziskovali, oblikovali so torej koncept mentalitete žrtve. In ljudje si lahko preberejo tudi znanstveni članek na spletu, ne? Jaz sem torej vse te stvari povzel in precej posvečam pozornosti mentaliteti žrtve. Torej, naslov članka je pravica, kako že, pravica žrtve do sebičnega delovanja. Do svojega sebičnega delovanja. Torej, žrtvo deluje sebično. Ja. Sebičnost izhaja iz tega, ker je realnost me ogroža in kako me ogroža to zaznam skozi osnovna psihološka potreba, ki se glede glavna niti ne zavedamo, do zdaj jih, do nedavna sploh nismo vedli za njih. Ne? In torej, usmerim se proti realnosti, imam zunani lokus kontrole, ne reflektiram, kakšne so, kaj počnem s svojim delovanjem in kaj se še zgodi. Potem, kako si razlagam realnost, ne? Kako poskušam priti do resnice. Ker je moje življenje težko, kruto in sem neuspešen in tako naprej, ne? Kaj rabim jaz? A rabim resnico? Tam bo še bolj bolena. Ne rabim to lažbo. To lažbo. Ja, karkoli, da se bom bolje počutil. Ne? In tako se začne odmik od resnice. Recimo, človeku absolutna resnica ni dostopna, ampak recimo, da se trudimo priti čim bliže resnici. In s tem, ko naše življenje ni dobro, se si začnemo razlagati resnico vedno bolj tako, da nas to laži, pri tem uporabljamo vedno več teh kognitivnih pristranskosti, pred nekaterimi informacijami, ki nas bolijo, se zapiramo in naša podoba realnosti postaja vedno bolj sfižena, sprevržena in počasi prijemo, a ja še to. Počasi pridemo? Do teorije zarot. Značilnost teorije zarot je, da ti ljudje ne dvomijo, ampak so sumničavi. Torej, ko sem jaz nesrečen in moje življenje ne funkcionira, jaz sem sumničal do, kaj mi oni tam močni na položajih moči, kaj oni, ki imajo, ki upravljajo z mojim življenjem, ne, ki je slabo, kaj mi oni pripravljajo. In tako sem sumničal do, ne vem, moče politikov, židov, farmaceutov, medijov, ja. Medijov. In, inštitucij, vsega. Ne. Torej, vzpostavljam, ne vem, teorije zarot, torej, še enkrat, sumničavost, rabim to lažbo, sem kljubovalno nastrojen. To so ti ključni elementi, ki nas peljajo vedno bolj proti iluziji in evo, jaz moram reči, da vem za človeka, ki verjame, da je zemlja ploščata. Ne? Tako daleč je ta človek prišel. Ne? To. In človeštvo,
ki je živelo pod tako krutimi pogoji dolga tisočletja, je vzpostavljalo sicer neko bogatstvo, neko nekih pravljic, zgodb in tako dalje, ne? Ampak na nek način so to zgodbe... Funkcionalne? Ma, dosti je v njih tega tudi mogoče nekega konspirativnega karakterja. Oziroma, to so malo težke besede, ne? Ampak v glavnem, ljudje smo si mogli nekako realnost skozi tisočletja pojasnevati. Ne? Znan nismo imeli dosti, življenje je bilo težko, kruto, obstajale so ljudje, z nami so upravljali neki samovoljni avtokrati, kralji in drugkoli. In torej, tako torej, pojasnevanje realnosti in glavno ni bilo ne vem kako kvalitetno. In šele sedaj, ko smo vedno bolj svobodni, ko postaje življenje dobro, ko so naše osnovne potrebe zadovoljene, se lahko približujemo resnici. In jaz bi rekel tako, v neki Sloveniji živimo pravzaprav že tako dobro, pustimo to, da so nekateri ljudje res revni in tako naprej, da imajo res težave in to. Noben ne umre od lakote, lahko ampak rečeva. Pomislimo, kako, ne vem, jaz že moja mama, kako je živela, ona je garala od jutra do večera leta in leta, ne? Od 6 do 10, 11 večer. Jaz živim dosti, dosti boljše od nje in naša naloga je, da na tak ali drugačen način naredimo ta svet boljši. Če že ne, ker nismo lačni, ker ok, se moramo delati 8 in več ur na dan, in, ampak mislim, da je naloga naše generacije, da se kot ljudje izboljšamo, da s tem, ko bomo izboljšovali sebe, s tem, ko se bo naša zavest razvijela, s tem, ko bomo vedno bolj odgovorni, bomo tudi boljši živeli, imeli boljši odnos do sveta, boljši sodelovali, ne vem, recimo v javni sferi, ne? Malce sem odležen, samo malo v politiki tudi, ne? Vidim, kako stvari funkcionirajo, ne? Mislim, dejansko rabimo en kup enih ljudi, bi rabili, ne vem, Slovenija je 200, več kot 200 občin, ne? Na vsaki občini bi moralo biti, ne vem, vsaj ena, 4-5 ljudi, ki bi bili na neki postkonvencionalni ravni razvoja, ne? Pa žal niso, ne? In vse ti ljudje so Platonova, pridni. Platonova republika, ne? Ja, ja. Mal greš v to smera, ne? Ker so voditelji na višji stopni razvoja, ne? In, ma gre za to, ne? Da le v politiki so tako kompleksna vprašanja, da mislim se, človek na konvencionalni ravni, inteligenten človek, jih tudi reši, ne? Ampak jih reši nekako konvencionalno. Ne? Recimo manjka, če ti rešuješ konvencionalno, bo manjkalo neki, recimo daš nekaj naredil, nekaj zgradil, bo manjkalo mogoče estetika tistemu. Ne? Ali pa mogoče boš malce preveč zagnano stvari betoniral in asfaltiral. Ne? Postkonvencionalno je že to, da upoštevaš naravo in neke druge take estetski vidik in to, ne? Nič posebnega v bistvu, ne? Ampak to je že zahteva nek postkonvencionalen um, ne? Ja, ta za teorije zarod si mi je bilo zelo, zelo zanimivo v bistvu tudi ta razlaga tega, iz kje izhaja, ne? In verjamem, da bo ogromno ljudi, ki to spremlja, so mal v teh sferah, a ne, bojo tudi ne radi slišali kaj takšnega, ampak vseeno, ne. Veš, kaj bi se rad vrnil na te pretekle iluzije, kaj si je rekel, predvsem, kaj izhaja iz religije. Ne. Jaz bi tukaj mogoče eno drugo plat, ki je zadnja leta o njej razmišljama. Ne? Jaz sem sicer tudi bil vzgajan v krščanskem duhu, bil sem pri verouku in birmo in vse podobno. Ne? In potem sem zelo slišal to zgodbo, kateri si ti govoril o svoji zgodbi, kako si ven iz tega šel, ne? Kako si videl, da te avtoritete mogoče pa le nimajo vseh odgovorov na vsa vprašanja, ki jih imam jaz kot individum. Ne? Ampak potem sem se pa vrnil nazaj v to, sicer onkraj avtoritet in videl v bistvu mogoče obstajajo v teh starodavnih zapisih ali pa v teh
modrostih, mitih, lahko rečeva, neke uporabne informacije. Uporabne iz vidika, kako živeti boljše življenje. Ne? Ker vse to, kar si ti govoril o ljubezni, vse to, kar si govoril o sočutju, povezovanju, razumevanju drug drugega, ne? To lahko, recimo, če se na Jezusov nauk upreva, ne? O tem je on govoril že takrat, ne? Kdorkoli je že to bil, če je bil, ne? Ampak te zapisi so tako stari, to vemo. Ne? Se pravi, nek človek je takrat vedel, da če živiš na ta način, z ljubeznjo, s čim manjšim egom, ne, da se predajaš drugim, živiš boljše življenje. Ne. Ja. A sej, mogoče sva zdaj malce pretiravala ne, s tem, kako je bilo življenje slabo in vse nekako, kot vse staro zavračava. Seveda so, človeštvo ima fantastična znanja, ne, torej in krščanstvo, pa tudi mogoče islam in židovstvo in hinduizem, budizem in tako dalje. To so fantastična znanja, ne, ki so ljudem pomagala živeti vsa ta tisočletja in v bistvu v enem nekje si ti že tudi vem, da si omenil, ne, prihaja nekako do konvergence, ne, v bistvu znanj teh tradicionalnih, ne, religijskih, takih in drugačnih in znanosti, torej vse to neko znanje se konvergira k nečemu skupnemu. Ne? Zdaj imamo pa še spoznanja, ne vem, iz fizike, kvantna fizika in tako dalje, ne? Kvantna mehanika. Vse to počasi prihaja skupaj, no in... Če vidiš tako, ja. Ja, ma ja, vse mislim, da mislim, recimo, vse so zanikate, ne vem, zdaj eno evolucijo, ne, je čisto ja. V bistvu skoraj smešno, ne, si smešen, če zanikaš, ne, torej jo sprejemijo, bolj imam vsi, ne? Razen kakvi zarotniki, seveda, ne. Kaj ne rečem? Ja, seveda, mislim, ti ljudje so, ne vem, ti preroki, modreci in tako naprej, so nas učili zelo pomembne stvari, ne. Zdaj, kako me rekel, znanost je samo spoznala še nekaj novih stvari, malce spremenilo vse skupaj, fokus prehaja, ne vem, zdaj glavne religije so tudi ponujale neko življenje po smrti in to, ne, to je bilo bistveno, ne, ker če je bilo življenje na zemlji težko, se je bilo treba fokusirati na ono stranstvo, ne. Zdaj pa znanost zelo resno preučuje kvaliteto življenja, srečo, zadovoljstvo z življenjem in blagostanje, ne, to so različne kategorije. Torej, želimo živeti dobro tukaj, ne, torej, in tudi, ne vem, če še enkrat poudarim, to znanje, ki ga ponujem v knjigi, ne, in je, kot se neko znanstveno utemeljeno, poudarja, da je mogoče in dobro živeti, in dobro sodelovati v skupnosti, in imeti lep odnos do planeta, in do dediščine, naravne kulture, in tako dalje, torej, ugotavljamo, da je vse to mogoče hkrati, ne? Da se ni treba ničemur odreči. V bistvu, mogoče bi to omenil, ne? Ničemur odreči. Stvar je v temo, ne? Če si bolj na zgodni ravni razvoja, si torej recimo bolj materialističen. Ne? In zdaj ti, ko pomisliš, ja, zdaj, če bom se pa razvil, pa ne vem, se bom mogel odreči mojemu ne vem, lepemu avtomobilu ali pa lepih hiši ali pa jahti ali karkoli. Ne? Ampak ne, ko boš ti se razvil, tega ne boš več rabil. V tem je stvar. Ne? In boš bolj svoboden. Ne? In boš bolj svoboden ne? In boš bolj kvalitetno živo, ne? Kot da si sužen nekaj. Pa imaš pa lahko vsem ta avto, ne? Ampak ga ne rabiš. Ne? Sej to je v bistvu to, da ti nečesa ne rabiš, ne pomeni, da nimaš. Ja. Ne? In še zmeri boš delal za denar, ne, ampak ti ne bo bistven, ne, ker ti boš imel, ne vem, lep odnos z ženo ali pa, ne vem, z otroci ali pa v skupnosti, ne, in skratka, kaj ne rečem, svetovno znanje se gradi in znanost nam zdaj ponuja, mislim, religije, ne, so nam toliko časa so nam zelo koristile, ne?
V bistvu lahko rečemo za eno grobo spoznanje tudi, da mogoče so preprečevale nek določen razvoj. Ne? Tudi mogoče budizem in hinduizem, ki sta usmerjena bolj v človeški razvoj, razvoj zavesti in to, sta poudarjala, da ti moraš iti v nek samostan, ne? Da boš se temu posvečal in se moraš odreči vsemu posvetnemu življenju. Ne? Zdaj gotavljamo, da ni treba tega. Ne? Mm-hmm. Da pravzaprav... In to so govorili zaradi tega, ker niso poznali koncepta svobode, ne? Pa še neki drugi stvari takrat ne obstajalo. Mm-hmm. Skratka, religije so omogočile neko določeno kvaliteto življenja, so nudile tolažbo ljudem, so, jim, so jih vodile k presežnemu in tako dalje. Ne? Ampak zdaj pač imamo še neka nova znanja in... Ja, boljša, no? Ne vem, kaj ste... Ja, jaz bi se to absolutno strenil in sem vedno na tej strani, ne? Jaz bi samo bil previden pod tem Ničeju, a ne? Da tako, kaj je on bil zaskrbljen, da smo mi Boga prerastali, a ne? Z znanostjo. A ne? Ta narativa je v sekularnih družbah precej močna, a ne? Mi zdaj Boga več ne rabimo častiti, zato ker mi smo prevzeli kontrolo nad upravljanjem svojim svetom z načinom, da razumemo, kako svet deluje. Razumemo, kako atom deluje, razumemo vesolje, kakor toka, ne, vedno več bomo. In nekjer Boga ne najdemo, ne, ko mi iščemo znanstveno, ne, Boga ni, ne, in pa rečemo, Boga ni. In mi smo ga prerastali, ne rabimo več te zgodbice. Kar pa jaz pravim, ne, da ne bi zavrgu nek izraz obstaja, ne, v filozofiji, ne, da ko dojenčka okopaš, a ne, pa daš stran to vodo, da vržeš še dojenčka zraven. Ne. Se pravi, treba je ločiti vodo pa dojenčka, ne, ker jaz mislim, da obstajajo neke izredno uporabne stvari v teh naukih in vedno bolj, ko sem starejši, vidim, da se v bistvu glavne resnice mogoče celo skrivajo v teh zapisih, ko si sposoben odluščiti vse nepotrebno strano. Ne? Mm-hmm. A veš kaj, jaz sem v knjigi ne, tudi ponudil ne, in dejansko samo ponujem en predlog, kako naj bi razmišljali o Bogu. Ne? In gre namreč za to. Ne? Torej, ljudje smo, ko je bilo življenje težko, ne, smo rabili intervenirajočega Boga. Mm-hmm. Torej, Boga, ki je tudi upravljal z našim življenjem in ne vem, ko pišejo recimo antropologi ali pa psihologi o teh stvareh, ne, pišejo, da Bog v preteklosti je bil tak jezen in strog sodnik in tako dalje. Ne. Mm-hmm. Zdaj pa... Zelo človeški. Ja, in ljudje so z njim komunicirali in tako naprej in recimo muslimani še dan današnji pogosto rečejo inšalah ali pa z Božjo, pri nas z Božjo pomočjo in tako dalje. Gre za to, Bog, en moj predlog, ne, zdaj nobenmo ne tega usiljujem, ne. Ja. Moja razlaga Boga. Bog je vse, kar je. Uhum. Je torej materija, je energija in je tudi absolutna zavest. Zavest je sestavljena, osnovna enota zavesti je informacija, oziroma podatek. Ne? In torej vsaki stvari, tudi ne vem, kamno ali karkoli ali pa v tem kozarcu, je tudi neka količina informacij ne? In je neka količina energije in torej materija je to. Ne? In zdaj recimo v možganih je manj materije, možgani pokurijo dosti energije in imajo ogromno informacije, ogromno zavesti, ne? Producirajo. Torej, vse informacije. Ja, torej, skratka, realnost je, vsebuje vse to troje in torej obstaja neka absolutna zavest, ki je Bog in znotraj te realnosti obstajajo torej kemijski zakoni, fizikalni zakoni in tudi zakon, duhovni zakoni. Uh-huh. In tako kot vemo, da če bomo skočili v luft, da bomo zaradi fizičnega zakona gravitacije padli dol, tako vemo tudi, spoznavamo tudi te duhovne zakone. In zato pravim, in to vse To je Bog v bistvu. Ne? In zato pravim, da Boga je treba odkrivati, ne pa ga imeti kot za neke vrste
kot si ti zdaj tukaj nasproti mene, ne, across the counter, rečejo angleže, ne, nekega sodelavca. Ne, torej, jaz bom nekaj naredil in z Božjo pomočjo, torej s tvojo pomočjo mi bo mogoče ratelo ali pa mi ne bo ratelo, če boš se ti odločil kot Bog, da mi to ne bo ratelo. Ne. Mm-hmm. Torej, tega ni. In mi smo vrženi v to realnost, za katero je dobro, da jo spoznavamo, je veličastna, Bog je veličasten in naravnost fantastično je, ko se rešimo tega Boga intervenirajočega, in, ne vem, ki ima neka človeška lasnost in tako naprej, ki ima čustva, ki ga razjezim in tako naprej. Meni se zdi, ja, mogoče bom rekel, skor smešno to, ne? Uh-huh. Ko se tega rešimo, šele spoznamo pravo veličino Boga. Uh-huh. Ker potem začnemo vrtati, razmišljati, kako stvari funkcionirajo in začnemo realnost in Boga spoznavati. In se mu približevati. Prej smo od Boga oddaljeni. Recimo, ne vem, v muslimanskem svetu ne, imamo recimo te islamiste. Ne? Uh-huh. Islamisti so najbolj verni ljudje, uh-huh. ampak oni so najbolj oddaljeni od Boga v bistvu zaradi, ravno zaradi načina funkcioniranja religije, ki jih nekako dominira, indoktrinira, ki je utemeljena na tej dogmi. Ne? Uh-huh. In torej, palučevanje ljudi med sabo, ne? To je v bistvu največji kako bi rekel, mentalna težava, kako to, da je o Bogu vse ustvaril, a ne? Vse, kar vidiš, ali pa tako, kako si ti govoril, vse mogočni, vse je v Bogu, vsi so v Bogu, vsi so z Bogom, ne? Potem ima še ena dogmatična prepričanja, ki palučuje ljudi, ne? Tisti, ki imajo drugačnega Boga, a ne? Živijo v grehu, ne, in jaz moram nekaj narediti, da jih odrešim. Ne. Veš, to je nevarno razmišljanje. Nisva še neče omenila teh razvojnih stopenj. Spiral dynamics. Ja, mogoče spiral dynamics, ali pa tudi po to, kar sem prej že omenil, to gospod Susan Kuk-Reuterjevo. Ne? Uh-huh. Namreč, najbolj zgodni odrasli stopni razvoja, to je tretja stopnja, ne? Ljudje niso sposobni dojeti, da drugi lahko drugače zmišljajo. Ok, a greva stopnja 1, stopnja 2, 3, 4, greva samo razložiti zelo na hitro, da bo ljudje razumeli sploh, o čem govoriš, ko si rekel tretja stopnja. Ne? No, evo, zdaj bo torej, kar prišel teda temo in to je dobro. Ne? Torej, glavnem, ok, na tretji stopnji recimo ljudje niso sposobni razumeti, da drugi drugače razmišljajo in jih je treba uničiti. Mm-hmm. Če ti drugače razmišljaš, jaz imam prav, mm-hmm. Kako lahko ti drugače smišliš? Tebe je treba uničiti, ubiti in tako dalje. In ti ljudje pogosto, torej, kot vemo, ne, ne vem, islamska država, teroristi, ustvarjajo zelo pekel na zemlji. Ne. Zdaj tako, kako se rekel, da ne opišem te stopne. To moram povedati, moram priznati, je izjemno težko. Gre tako, bom pa povedal par osnovno samo. Ne? Poenostavljeno. Ja, neko kver bom predstavil. Torej, kot smo rekli, ko so ljudje rodimo, se začnemo razvijati. Ne? Gre za spoznavni proces in, kot smo rekli, so opisane stopnje razvoja. Uh-huh. Do sedaj opisanih je 9, s tem, da prve tri, prva, druga, tretja so samo cele stopnje, uh-huh. potem pa so ti umestne, tretja in pol, četrta in pol, peta in tako, torej 9 jih je opisanih. Uh-huh. Gre tudi za to, da bitje na neki ravni razvoja zavesti nikoli ne more razumeti onega na poznejši ravni. Mm-hmm. Samo dol. Ja, in vidiš, ne govorimo gor ali pa dol, ampak zgodnejše, poznejše, tako je v znanosti. Sej bolj pravilno, tako, ja, bolj spoštovan. Ja, ker smo vsi v tem procesu, zaradi nekih določenih pogojev smo na tente ravni in nismo na poznejši. Torej, zato tudi sami znanstveniki, ne, ga ni še človeka, ki bi bil na taki stopni, da bi lahko opisal mogoče 6,5 ali pa 7 stopno. Do 6 je opisano, tukaj je nek plafon. S tem, da Susan Kuk-Reuterjeva je zapisala, da obstaja možnost še mnogih drugih stopenj. Seveda. In mogoče so ljudje na svetu, nekaj posameznikov, ki so tudi na 6,5, 7 in tako naprej stopni. Zdaj tako, Susan Kuk-Reuterjeva, kot razvojna psihologinja, je opisala torej, razvoj posameznikov, ne? Torej, ne vem, recimo tretja stopnja, ta
zelo zgodnja, kjer ljudje rabijo, ne vem. A lahko začnemo pa renki? Ma to so pa prav ta otroška. Jaz, no sej, sam da ljudje... Ma veš, da ja, jaz dejansko nisem niti fokusiran na to. Jaz sem tudi v sami knjigi, sem to izpustil. Začel sem s tretjo stopnjo, ker moja knjiga je nekako, veš, to je otroška razvojna psihologija, ne? Okay. Ki je prav... Ne sem mislil, da ljudje, da bi si... lažje predstavljali, pa da bi bili malo pomerjeni, da ne začneva s tretjo. Ja, ne, da je torej, nekaj linearno. Že, jaz mislim, da tudi odraslih ljudi recimo na tretji stopni v Sloveniji je zelo malo, oziroma je skor da ni. Ne? Tako bom rekel, žal je, mogoče so kakšni kriminalci na tej ravni. Oziroma takole, zdaj prihajava do točke, ko bi bilo skor boljši, da začneva govoriti o stopnjah spiralne dinamike, ker je omogoče lažje. Ne? Tako torej, ker lahko usporejemo, spiralna dinamika, in mogoče povem to ljudem, ne? Torej, spiralna dinamika je znanje, ki ga je začel razvijati Claire Graves in dva človeka, Don Edward Beck, s katerim sem imel grede, to enkrat govoril po telefonu, in Cowan, čekaj, ne vem, ko se je že imenoval Cowan, je umrl Cowan leta 15, so to nadaljevali in so oblikovali zelo dober opis razvojnih stopenj, ki so jih zaradi lažjega sporazumevanja poimenovali po barvah. In je fokusirano precej tudi nekako na kulturno raven in recimo družbeno raven, medtem ko to, kar piše Susan Kugreutereva, je samo razvojna psihologija, torej psihološko, torej opisuje posameznika. Ne? Še enkrat, to je težko, o tem je težko govoriti, ker gre, jaz sem, torej nekje, razvoj človeka se odvija po nekje, lahko bi rekel, nekje 18-ih kategorijah, ne vem, čustven vidik, kognitivni vidik, ne vem, moralni vidik, bla, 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 tako 18-ih je. Ne? In zdaj, če pomisliš, torej 9 stopen krat 18, vse to opisati, to je praktično skoraj nemogoče in evo, predlagam ljudem, da si preberejo v knjigi. Dor zna dobro brat, mislim, je sposoben brat težje angleške tekste, si lahko sam to pogugla in najde, ne, predvsem... Spiral Dynamics. Ne? Spiral Dynamics. V Sloveniji vem, da so 3 knjige plus moja, mogoče še kdo jo ima, ne, v knjižnicah so samo 3. No, ampak tudi na spletu najdejo tudi tekst od Susan Cook, kot, kaj je bil, James Cook, ne, Greuter. Bomo vse polinkali spodaj. Ja. No, dobro. Torej si lahko sami to preberijo. Zanimivo, ta tekst od Susan Kugreutereve je dolg, mislim, da 95 strani. Torej to že pove, kako natančno je vsaka stopnja opisana. To je nekaj neverjetnega. Meni se zdi, da je to vrhunec, kar je človeštvo ustvarilo na tem področju. Mislim, jaz sem tudi osebno srečal to Susan Kugreutereva, jaz sem rekel, vi ste končala delo Bude. Ne? Mislim, to je zdaj, kar ima človeštvo, fantastično. Je škoda, da tega ne bi poznali. Ne? No, ampak kot so rekla, bova se povrnila malo reči bolj k spiralni dinamiki, ki govori tudi bolj na družbeni ravni. Ne? Tako torej, kot smo rekli, najbolj zgodnja stopnja in to bi lahko govorili o vredno drugi stopni, je bež, ne, bež barva kot savana, ljudje smo živeli še kot skoraj nekih skupnostih, kjer bi bilo pomembno preživeti do večera. Smo lovci nabiralci. Lovci nabiralci in to je bilo zelo, v tem tudi malo napisanega, ne, to je zelo taka enostavna raven. Potem pride purple, kako se reče poslovensko? Vijolična. Vijolična raven, ki je pa ta plemenska, teh je še kar nekaj po svetu, recimo Amazoni, Papua Nova Gvineja, ne vem. Afriški, ja. Tudi recimo s Tomom Križnerjem sva govorila recimo o nubah, ne? In on, Tomo pravi iste stvari o nubah, kot jo jih govorijo antropologi. In Tomo tega ni vedel, kar bom zdaj povedal. Ne? On razlaga,
kako so ti ljudje, ko prideš tja, oni te gledajo z odprtimi očmi. Ne? Uh-huh, uh-huh. Torej, oni so senzorično odprti. Oni so še pred tistimi 6000 leti, ne? Pred tem, kar se je zgodilo človeštvo, ne? Uh-huh. In so na nek način, so dosti bolj povezane z realnostjo kot mi. Uh-huh. In še to, spiralna dinamika govori, da ljudje na najpoznejših ravneh se nekako ponovno povežejo s temi ljudmi, ki plemenskimi ljudmi, ki živijo z naravo, z neko magijo in tako dalje. Ne? Ja, iz vsake stopnje neke resnice lahko pobereš. Ne, ne veš, kaj bi tukaj gre za podariti to, ne? Da oni bi lahko rekli, da so na neki poznejši stopni zavedanja kot mi. Uh-huh. Mi smo za teh dogodkov pred 6000 leti, ko smo postali nekako, kot smo rekli, nori, se je naše zavedanje realnosti zaradi obrambnih mehanizmov pokvarilo. Uh-huh. Mi smo senzorično otopeli in naši možgani so postali latentni, torej ne uporabljamo, sicer uporabljamo skozi vse možgane, ampak ne pravilno funkcionirajo do polnosti. Ne? To je malo težko pojasniti, no, ampak ja. Glavno, ljudje na ti ljudje v teh plemenski ljudje, recimo, zato se nube zdijo križnarje tako pomembni. Uh-huh. In zato se on tako bori za njih, ker to je v bistvu neka dediščina, da mi imamo še ljudi, ki tako funkcionirajo. Uh-huh. Ta Steve Taylor govori, da se je pred 6000 leti zgodil padec in naslov njegove knjige je The Fall. In to so predpadli ljudje. To je zelo pomembna stvar na tem svetu. Uh-huh. In gremo dalje. Potem pride torej do padca. In pride do rdeče stopnje, ki je zelo individualistična in zelo groba, surova, precej nasilna. Družbene strukture so take, da imaš nekega kralja, nekega šefa velikega, potem nekaj pomagačo in dokaj brezpravno, brezimno ljudstvo, ne? Vrednost življenja je precej majhna, ljudi se žrtvuje, deruje, pobiva, vojne in tako dalje. Misliš, da je prehod iz te prejšnje v to, kar zdaj opisuješ, a ima kaj resnice tukaj ta biblijska zgodba o izgonu Izraja? Ma mogoče. Ljudje so si poskušali pojasniti, kaj je narobe s tem svetom. Ne? In... Kaj prej bil raj, ne? Ja. Na neki točki usklajeno z vsem, mi smo bili živali in smo bili v raju, ki ga je ustvaril Bog. Ne? Ja. Bog v tem smislu vse je to. Ne? Mi smo usklajeni s tem. Ja, ko smo pa izgnani iz raja, ne? Se pa ta ego formira in se loči mene in Boga. Ne? In takrat se nekako tudi... peku nastane, ne, in vse podobno. Ne. Tako, tako je zelo zanimiva zgodba. Ne. To je ta krut svet, ne, in ti ljudje, zdaj samo primer, ne, recimo jaz mislim, da velik del človeštva je funkcioniral tako do par sto let nazaj. Ne. Pomislimo, ko so prišli Španci, uh-huh. Kastekom, uh-huh. so tam zagledali neko čudno ime, tisto neko lepo mesto, ki so kot neke Benetke so bile, ne, uh-huh. tam. In oni niso prišli tja in rekli, o, živijo Azteki, kako ste kaj nam imate vi za ponuditi, kako bomo mi trgovali, kaj se bomo mi naučili od vas, kaj se boste vi od nas, mm-hmm. dajmo sodelovati. Ne, oni so šli posiljevati, pobijati, požigati, vse so uniči. To je način funkcioniranja. In zlato krast, ne? Kradli to so. To je ego v bistvu najsurovi obliki. Ne? Gre za osvajanje. Ne? Mm-hmm. In zdaj, včasih razmišljam, ne, Putin je začel to vojno v Ukrajini, žal, obstaja možnost, da je tudi sam Putin, to je težko ocenovati, ne? Ampak tudi način delovanja Putina je mogoče na te ravni, ne? Ker on zna še razmišljati, ne vem, če je tam naša manjšina, ne, v Donbasu in Lugansko, kako se bomo mi zmenili, pa dajmo to nekaj narediti, nekaj, daj, mi bomo to financirali, to našo manjšino, vi boste imeli manjšinske pravice in tako in boste dali, pa dajmo to zrihtati, ne? Vse so zrihtali te stvari, ne vem, Švicari živijo štirje narodi skupaj in tako naprej. Vse to se da. Ne? Ampak na neki ravni se ne da. Ne? Na neki ravni je treba pobivati, požgati, uničiti, čim več in tako dalje. To je način funkcioniranja. In ljudje s časoma, in mogoče bi to omenil, no, dosti krat to tako funkcionira neki mladi, še mladi fantije, moški, ne, ki zaidejo polo mafijo v
tolpe. To je način funkcioniranja tolp, organiziranega kriminala. In, mislim, ta svet je nevaren in se ne sme preveč razširiti. Ne? Ta rdeča raven je predvsem. Ta raven. No, in potem ljudje se začnejo počasi zavedati, da to je prekrut svet in začnejo iskati nekaj stabilnega, nek red in spostavijo modro raven. Modra je kolektivistična raven, ki funkcionira po načelu, ne vem, en bog, en cesar, en narod. In, skupna zgodba. Skupna zgodba, ljudje začnejo, prej so bili moški vojščaki, zdaj postanejo delavci, strokovnjaki, čuljari, skrojači, mizarji in tako naprej. Ne? In tako se vzpostavi neko lepo, na nek način lepo življenje. Dosti ljudi, ko sanja o nekem lepem življenju, pomisli, ne vem, na neko Slovenijo, to, ne vem, cveti v jeseni, ne, in to je bila Avstro-Ogrska, po moje, tam, ne vem, kdaj je dosegla nek vrhunec, recimo nekaj 1880, nekaj tazga, ne? Recimo, da je funkcionirala kar uredno, ne, pol je že prišla, prva svetovna, secesija, ne, ki je že secesija prinesla prvo neko potrebo po osvobajanju, prvo osvobajanje, ne, in pojavila se konc 19. stoletja, ne, in takrat se začne pa vse spreminjati. Od tega kolektivizma, nekako urejenega, ne, kjer so, in stvari so, recimo, če greš ti, še to, ne, če greš ti neka muslimanska dežele, ne, recimo v en Egipt, ma jaz sem se tam tako dobro čutil, to so tako fajn ljudje, ne, to je toliko humorija, jaz tako uživam, mislim, to je res lepo, ne, čeprav ugotavljam zadnje čase, da postaja ravno zaradi kompleksnosti življenja, tam preveč ljudi je, ne, postaja stvari malce zoprne, ne, tako, torej potem se pa začne ta pomemben prehod v individualizem, torej v oranžno stopnjo, osvobajanje, demokratizacija in ko se osvobodimo, vsakdo ugleda, wow, pa se jaz nisem samo del neke skupnosti, jaz sem posameznik, jaz lahko napredujem, se izobrazim, postanem ne vem kaj, ne vem, zgradim kariero, si zgradim hišo, nakupim en kupeni stvari, grem na dopust. Fantastično. Ne? In to je ta oranžna raven. In velik del zahodnega sveta, pa tudi že drugod po svetu grejo v to smer. Ne? S tem, da tudi ta raven se počasi izpoje. In nekateri ljudje začnejo razmišljati, ma čakaj, kako bi bil jaz še bolj uspešen. In začne se to neko razmišljanje, to recimo new age-ovsko, ne? Kako biti bolj uspešen, kako biti bolj srečen, kako, ne vem, eni ljudje pa doživijo tudi neke krize, ne, ne vem, zbolijo ali kitazga, ne, in nenadoma odkrijojo duhovnost, ne. Torej, potem prije torej, do zelene ravni, zelena kot ekološka barva, zelenje in tako naprej, ki je pa raven, in to so prej že govorila, ne, ko gremo spet proti nekemu kolektivizmu, ki pa sedaj, ko smo že enkrat oblikovani individumi, ne bomo več funkcionirali na isti kolektivistični način, kot, ne vem, za cajta Franca Jožefa, ali pa kot tisti 25. majtom v Beogradu, nekaj bo tisoče ljudi tam, ki so nekaj mahali, tega ne bo več nikoli, ne? Ker zdaj smo individumi. Torej, ampak, če smo pretekmovali, sedaj sodelujemo. Pomembna je socialna demokracija, pomembno je znanje, duhovnost, povezovanje. Ljudje hodijo delati bolj zato, da se kaj učijo in da so sprejeti s strani sodelavcev neke organizacije, podjetja, skupnega in tako naprej. To je ta težava, recimo, če je težava oranžne materializem, ne, in preveč grebenja in neupoštevajoč naravo ali karkoli drugega, ne, je težava zelene, politična korektnost in nek krč, kjer ne smemo nič reči čez nobenega, vse poznamo politično korektnost, ne vem, iz ZDA, ne vem. In, na kampusih, ne, so zelo občutljivost. Posod, ja. Občutljivost, ne. Tako. In potem, Jonathan Haidt, poznaš? Ne. Isto sociolog, The Coddling of the American Mind je napisal, ne, in je prav opisal ta trend tega, kako ljudje vedno bolj
sploh na ameriških kampusih postajajo, tako kot sem prej omenil, ne šibki, ampak zelo občutljivi. Tako, In zakaj prije do te občutljivosti? Ne zaradi vzgoje, ne, ker se ujčka v bistvu otroke predsej. Ne, tako, kot si rekel, kako mama kontrolira otroka. Ne. V bistvu ga ščiti pred zunanjim svetom drastično in pol ta posameznik ni sposoben funkcionirati v realnem svetu. A ne. Tako, ne. Ma to je gotovo res, je pa tudi res naslednja stvar. Ne. Potem to privede, da se ta človek razvije dostopnje. Torej, po tej Susan Kogrojterjevi je torej to četrta in pol stopnja. Na tej stopni pa ljudje niso še sposobni vzpostavljati razlik, ne vejo, kjeri glas je pomembnejši od kjerga in niso dobro sposobni upravljati še in z dvoumnostmi in s paradoksi. To se pa potem odpravi na naslednji, na peti stopni. No in zdaj greva na peto. Ne? Torej, tudi zelena stopnja je na neki točki konec, počasi ljudje in začne nekako, bi lahko rekli, tudi presedeti ta politična korektnost. Še to, za zeleno stopnjo je pomembno ukvarjanje s sabo. Ukvarjanje s sabo, neprestano s sabo. Samo. Počasi in zatekene v iluzije, ne, se pravi, nekdo ti nekaj reče, ne vem, enkrat sem gledal en dober dokumentarc o New Agerih iz ZDA, ne, sodobni New Age, prav v zadnjih par let. Ne vem, je kazala eno punco, ki govori, da smo prišli na zemljo kot neki nezemljeni? Ma ja, da kot neki kuščari nekaj dazga, ne? Yeah. In eni recimo vrjamejo temu, ne? Mm-hmm. Tako, mislim, polno nekih takih reči, torej to je zatekanje v neke iluzije, ne? Torej, na naslednji stopni, peti od zelene do pete oziroma rumene stopnje, se zgodi pa bistven preskok. Torej, preskočimo na tako imenovani dvotirni razvoj, namreč to razlika, ki se zgodi od zelene do rumene stopnje, je največja od vseh razlik, oziroma prehodov med stopnjami do sedaj, ne? In za njo je potrebno pravzaprav neke vrste razsvetljenje. Jaz mislim, da Ewald Flisser v knjigi Čarovnikov vajenec opisuje to muko, ko si na zeleni, oziroma četrti in pol stopni, in potem proti koncu knjige se mu zgodi ta prehod, neko razsvetljenje in prešalta na peto. In to je neka resnično nova stopnja, neka nova dimenzija, ki je pa v bistvu povratek k normalnosti. Če smo prej z tiste violične padli v rdečo, bil si padec pred 6000 leti, ne? Takrat se je to začelo, se je nadrevalo po svetu, nekje smo rekli, da ni še jih doseglo. Pa prejdemo sedaj na normalo. Prvič v zgodovini. In peta stopnja, takrat na tej stopni je značilno, da se ljudem odprejo latentne mentalne sposobnosti. Ljudje na tej stopni so sposobni izjemno kreativno razmišljati, to so kreativni ljudje, povezovati, ne vem, en moment se pogovarjaš, ne vem, od delnic z njimi, drugi moment od filozofije, četrti moment od biznis, ne vem, medicine ali karkoli, ne, politike, torej in zelo povezujejo in zlahka najdejo rešitve in ti ljudje, za njih velja, da je njihov mentalni prostor večji kot seštevek vseh prejšnjih. In ti ljudje so sposobni govoriti na vseh stopnjah prejšnjih v njihovem jeziku. Namreč vsak človek... Prilagodljivi so. Ja, ampak glede tudi na stopnje. Vse vidijo. Ne? Ja. Torej, strašno se odpre mentalni prostor. Namreč vsaka prejšnja stopnja govori samo o jeziku tiste stopnje. Ne vem, če si na oranžni, je zato važno, ne vem, služba, plača, avto, hiša, počitnice, če greš na počitnice, greš kakšen drag hotel, ne pa, ta ne zanima toliko svet in to. Ta ne zanima niti Bog, niti duhovnost, ti ljudje so, ne vem, Bog iz plavane ali pa duhovnost iz zelene. Ali pa ljudje na modri, ne, važna vera, Bog in tako naprej, gremo hmaše in to. Ne. Sedaj ti ljudje pa vsakim od
teh lahko govorijo v njihovem jeziku. Ne? Mm. No in torej opis te rumene je zelo dolg, jaz ne vem, ne moram tukaj zdaj. Pa je najbolj zanimivo. Ja, je izjemno zanimivo in tukaj se vzpostavijo neki zelo dobri odnosi tudi med ljudmi, čeprav je to individualistična raven. Ne? Mm. Ti ljudje pridobijo tudi sistemski pogled. Ne? Torej, se vemo, ne vem, recimo delavci v podjetju gledajo samo iz svojega delovnega mesta, kaj bom jaz dobil od podjetja in tako naprej. Ti ljudje pa gledajo že na podjetje, na državo, na svet sistemsko. Vesolje, lahko, ja. Ne? Mm. Dobro. In, no, potem pa stvar je v temu. Ne? Torej, spiralna dinamika predstavlja tako, ne, da na naslednjo stopnjo, ki je pa turkizna, da bomo prišli sem šele z izjemnim sporastom količine težav na svetu. Mm-hmm. Torej, težave, katastrofe bojo postale tako velikih magnitud, da individualisti na rumeni ravni jih ne bodo mogli reševati in bodo potrebni, bo potreben turkizen um, to je recimo 5. do 6. stopnje. Ne? Mm. To so pa ljudje, ki postanejo spet kolektivisti in za njih je značilno pa to, da niti ne več dosti razmišljajo, ampak nekako kar čutijo, kako so stvari. Mm-hmm. Ne? In zmenijo se, brez dosti se pogovarjati, kar vsi nekako vemo, za kaj se gre, kar rešimo. Ne? Ja, kaj smo gli, in rešimo gli, skupaj. Ne? Kaj so gli govorila o tej stopnji, je prišel, je videl, da se o njem pogovarjava. Ne? Klele pes od spodi, ne vem, če se vidi na kadru. Ne? No, se hecam. Vse razume, brez da kaj govori. Ja, psi, eni znajo... Jaz sem imel tudi enkrat psa, ki je dejansko je funkcioniral optimalno, brez kakršnih koli, mislim, on je kar vedel, kaj je treba. Mislim, mm-hmm. To je nekaj nevrednega, ne? Ja, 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 sigurno se in... lahko kaj naučimo od nam sicer nižjih vrst, kakor doskrat rečemo. Ne? No, in vidi, a ja, zdaj mogoče bi se še to omenil, ne? Zdaj, ko so prišli do turkizne, ne? Mm-hmm. Torej, in turkizni ljudje so zelo torej povezani z realnostjo, s svetom, pomembnejše kot karkoli delati na tem svetu je skrbeti za naravo, za svet, za ne vem, kar, to, ne. In dejansko verjetno bomo prišli do točke, ko bo dosti ljudi moral skrbeti za razne živalske vrste, da bojo preživele, za razne okolja mm-hmm. in tako dalje, ne. In ti ljudje so pa ponovno nekako skrbniki sveta in ponovno nekako funkcionirajo kot oni na violični ravni. Ne? Torej, ti ljudje na plemenski, ki živijo na plemenski način. Ne? Mm. No, mogoče to. Zdaj, Susan Kogrojterjeva opisuje še 6. raven, ne, ki bi mogoče bila primerljiva s ravnjo... 7. misliš? Šesta. To, 5. do 6. je torej ta... Aha, 5. do 6. Okay. Torej, spiralna dinamika pa koralne, torej dala je že ime na srednji ravni, ampak še ni opisana. Ne? Mm-hmm. To bi bila pa 6. Ne? To so pa v bistvu nekako, recimo, razsveteni ljudje, ki evo, nisem še, sem še daleč od tega, ne? Tudi težko opisujem. Ne? Lahko tako, kaj sva rekla, težko je ljudem iz nižjih stopenj razumeti višjo. Ne? Ja. In mi dva oba klebova verjetno težko. Jaz priznam, ne? Jaz v prvem izvodu moje knjige, ne? Uh-huh. Zadnjih 2 stopenj tudi prevesti jih nisem mogel. Aha. Ker zanimivo, ne? Ko ti nečesa ne razumeš, ne? Je zato to megla, ne? To je podobno kot, recimo, Donald Trump je rekel, da on, ko posluša govore od Obame, da on zaspi. Mm-hmm. Yeah. Ne? On ne more razumeti, zanje je to megla. Ne? Mm-hmm. On pa lahko govori zelo pomembne stvari, ampak en Trump, ne, ki jih ne more razumeti. Ne? A misliš, da bomo mogli narediti še eno oddajo? Ker mislim, da nisva... Mislim, časovno sva na limitu, ker imam jaz neke nujne upravke, ki jih ne morem prestaviti. Mava pa še kar veliko stvari, ki bi
me je zanimala. Ne. Zelo mi je všeč. Ma, mogoče bova še kdaj kaj naredila, ma več kaj bi pa jaz, mogoče zdaj za konec, ne, povedal poslušalcem oziroma gledalcem. Ne. Torej, jaz sem zdaj napisal drugi izvod knjige, torej tudi angleška knjiga je praktično že skor končana, ne, in šel bom v recimo nek aktivizem. Idej, kaj bi s tem znanjem počel, je polno. Ljudem bi pa predlagal, ne, da se s temi znanji seznanijo. Škoda bi bilo, da niso seznanjeni z njimi, ne, če so na razpolago. Torej, lahko jih preučujejo ta znanja v angleščini, torej, kot se rekel, boš omenil nekaj linko. Vse, kar sva omenila, bo tako, po linku. Predlagam pa, oziroma se priporočam, tudi za mogoče nakup knjige, s tem bodo tudi mogoče podprli moje delovanje. Ne? Jaz sem zapravil leta, brez, ko nisem imel nobenih posebnih prihodkov, da sem to napisal, ne? Da sem to preučil in napisal. Torej, in da za nekako nadaljne moje delovanje in da bi to, ta ideja širili, to znanje širili, ne, bi me mogoče podprli na ta način, če bi kupili knjigo ali pa ne vem, mogoče kako podajte to več, da jih potem daje kot darilo. In na ta način bomo lahko udejalni še več stvari. Ne. Recimo, ljudje, kot vemo, ne berejo več, ne, oziroma malo, ne, zmeraj manj. Ne. Zato bomo v naši občini, torej, kjer jaz živim, Mirenko Stanjevica, naredili, snujemo bom, rekel, smo v fazi snovanja in naši odgovorni se s tem strinjajo, so odprti za te stvari, kot neko svetišče na prostem. Torej, po pohodnih poteh, ki niso preveč zahtevne, bomo naredili poti recimo človeškega razvoja, pot spiralne dinamike, pot mentalne kompleksnosti, pot sreče, pot spremembe in tako naprej. In torej, gost bo prišel k nam in hodil po teh poteh, tam bojo neke table, ki bodo z nekimi napisi, vsebinskimi, ne, in ljudje bodo lahko kontemplirali na temo teh, kar bo napisano. Ne. Torej, napisi jih bodo spodbojevali k kontemplaciji, ne, da bojo sami, ker bistveno to, ne, vse se mora zgoditi v naši glavi. Ne. Težko je, do zdaj smo funkcionirali na tisočletja na principu moraliziranja. Ne. Ljudem se je razlagalo, tako je treba, bodte dobri in tako naprej. Neč ne bo z tega. Dokler ne, do neke meje gre, ja. Pa ne več, ne, pa se bo ustavi. To je ena stvar. Pol obstaja precej še enih možnosti, ne vem, razmišljam, da bi naredil en dokumentaren film, ki bi nekako predstavil te stvari. Ne. Recimo, Joe Biden je v Združenih narodih lani enkrat, ko je bil ta kongres, ne, ko so se zbrali tam državni voditelji, je rekel, demokracija omogoča sprostitev človeškega potencijala. Ne? Za tem stavkom se skriva vse to, kar so zdaj govorila, ne? In še dosti več, mi dva so samo površino obdelila, ne? V knjigi gre stvar dosti bolj v globino. Ne? Torej, o tem narediti recimo dokumentarc in nekako končna moja želja je, da bi se vzpostavilo kot neko, tako kot imamo bolnišnice, psihiatrična bolnišnica in kupenih inštitucij, ne, da bi se vzpostavilo neko nacionalni inštitut za človeški razvoj in dobro življenje, ki bi zdrave ljudi vodil k dobremu življenju, ne, in osebnemu razvoju. Ne. Spet imamo avtoriteto tukaj, problem, ampak zelo dobra. Pa ne, ma mislim, veš kaj je, Evropska unija je odprta do tega, ne, še to je v bistvu, ne, še ena stvar mogoče. Ne pravim, da jaz kot posameznik pridem v ta inštitut, kjer me bodo vodili v boljše življenje, ampak nekdo je. Ne, to bi moglo funkcionirati potem na, z nekimi aplikacijami. Ne. Torej, lahko gledamo na to stvar tudi iz vidika biznisa. Ne. Zdaj, lahko bi šli v izdelavo neke aplikacije, ki bi se jo ponudilo na trgu, ljudje bi jo mogli plačati, ampak jaz bi želel, da bi to ljudje dobili zaston. Ne? Čim več zaston. Seveda pa je treba stvari narediti. Ne? Zdaj, če naredi država, je nekaj, če moraš pa nekaj investirati, pač želiš, da se ti investicija povrne. Ne?
Skratka, nisem tega mislil, ampak mislil sem bolj, da ta program bi naredil nekdo. Je res? Ja, in, in tukaj bi avtomatsko mogel zaupati temu, ki je to naredil. Ne? Ja. No, vidiš, življenje pa je izredno kompleksno. Aha. To bolj mislim. Ne? Ja. Zdaj, tvoj, jaz sem slučajno zelo usklajen s tvojimi idejami in tvojo filozofijo in tvojim raziskovanjem. Izredno usklajen, v bistvu tekom pogovora sem videl, da imava podobne poglede in mislim, da je to dobro. Ne? Ampak po eni strani se zavedam, da to je en pogled na življenje. Ne? In drugi imajo drugačnega in mogoče se tudi ta ne mapira na njiha. Ne? A ne, ne, veš kaj je, lej. Ene stvari pa so nam skupne. Ne? Recimo, recimo pri ljudeh bi lahko utrjevali to, kar delajo v ZDA v osnovnih šolah. Jih utrjevali v krepostih. Torej, želja Američanov je, da bi Američani postali krepostni karakteri. Veš, da si karakter, ne? Da, evo, da, ne? Da funkcioniraš, da si sposoben iti preko sebe in da si in hvaležen, in radoveden, in pogumen, in skromen in tako dalje. Ne? Sicer ne mora biti vsak človek vse, ne? Ampak samo nekaj od njih. Ne? To, ali pa da bi propagirali to, kar sva prej omenila to mentalno kompleksnost, ne, to najvišjo raven, ne, kjer da bi ljudi učili to, da recimo sprejemejo drugače mislečega, ne, kar recimo v našem parlamentu, že sama parlamentarna demokracija je, oziroma strankarska demokracija je utemeljena na tej povprečni ravni, ne. Oziroma, če želimo višjo raven, da bi vsaj komunicirali na način, da bi bolje sprejemali. Ne? Torej se je treba neko tudi komunikacijo spremeniti. Vlajem, ena stvari so, so, kako bi rekel, obstajajo neka znanja o nekaterih stvarih in pri tem se ne bi nič moraliziralo. To bi bile v bistvu samo neke prijetne vaje ali pa neke recimo neke kreposti, nekako bi jih posvojiš, ne? Rečeš, jaz sem pa radoveden, ne? In si zadovoljen, da si radoveden in to še utrjuješ, ne? In tako, in ko se ponudi kaj možnost kaj noga zvedeti, pa, evo, pa bom prisluhnul, ne? Ali pa bom to prebral, ali kaj. Torej, tako, ne, veš, obstaja, to bi se dalo narediti, no? Jaz sem to že precej dobro razdelal, skor bi šli lahko, če bi dobil nekaj strokovnjaka za izdelovanje teh aplikacij, bi skor šli lahko že v izdelavo. Ne? Tako, v glavnem, še ena ideja je tukaj, ne? Da bi vsaj mi Slovenci, ki smo majhen narod in meni se zdi, da smo naravnost idealen narod za nek voden razvoj, človeški razvoj, da temu tako rečemo, ne? Da samo 2 milijona ljudi, dokaj lahko dostopnih preko medijo ali kakorkoli, ne? Nizka gostota prebivalstva in še razvojno smo že na stopni, ko lahko pričakujemo dokaj hitro tisti prehod, tisti eksponencialni razvoj zaupanja, ki je pre nas precej nizko, oziroma ne tako neke raziskave pravi, da ni tako nizko, no? Malo stare rezultati pravi, da si slabo zaupamo. Torej, vseeno povečanje zaupanja med ljudmi, nesebičnosti in humanistične orientiranosti. Ne? In potem se bo začela tudi kultura med nami zelo pozitivno spreminjati. Ne? Torej, mislim, da smo pravi narod, zelo primeren narod za nek tak pilotni projekt. Ja, jaz podpiram to in želim ti srečo v temu dejstvovanju in raziskovanju. Ne? In želim ti vse dobro in rad bi se ti zahvalil, ker si se odločil, da bi bil moj gost. Mogoče lahko, tako kot si rekel, dava klele platnico tvojo, novo izdane knjige, ne? Pa spodi linka, ne? Kjer jo lahko kupijo pa te podprejo. Razvojzvesti.si. Ja, bomo spodi po linka, tako da. Ful ti hvala, no? Do naslednjič. Hvala.